Šalom vsi skupaj. Danes bo moj gost Nejc Krevs. Nejc je teolog, avtor in voditelj TV-dnevnika na RTV Slovenija. In pri svojih 27-ih, kot vidite, overachiever totalen, že veliko enih dosežkov pod svojo kapo. Tako da, imela sem super pogovor, ful enih tem so se lotila od stanja na RTV-ju do v bistvu njegovega dokumentarca, ki ga je naredil o nastanku države Izrael. Tako da, zelo zanimiv pogovor, upam, da z nami ostanete do konca. Kot vedno, imamo Patreon, tam nas lahko podprete, da delamo to še naprej. Kukor vidite, nam gre kar dobro, to je zdaj že tretjo epizodo, ko smo jo posneli tele v novih prostorih, tako da delamo na tem. Ustvarjali smo tudi Discord server, tam bomo začeli mičkin več z vami komunicirati. Tako da, to je nekako to, imamo Instagram, imamo TikTok, zdaj se probamo igrati. Vem, rekel sem TikTok. Štekam, ok? Ampak probamo. Probamo se malo igrati s temi novimi formati, zmanjšati, skrajšati klipe, tako da, če se vam ne da biti z nami 2 ure, lahko pogledate pa tudi krajše minutne ali pa, ne vem, 10-minutne posnetke, ki jih imamo pa gor na našem drugem YouTube kanalu Brlog Klipi. Tako da, tudi to bo v spodi v opisu. To je to. Dajmo ne odlašati. Nejc Krevs. A je bilo v redu? Lično. It's all right. A se je videl? Se je videl? A sta že prekinila? Nejc, hvala, ki si prišel. Z veseljem, kuk. Ej, škaj mi je ful zanimiv, ful mi je zanimiv tako, ker vas poznam ene par, ki delate recimo ali na radiju kot neki špikari ali pa kot voditelji na TV-ju. In mi je vedno zanimiv ta nekak razkorak med vašimi personami, tako nekak pred kamero ali pa pred majkom, pa pol tako, ki se tle vsedeva pa se začnejo pogovarjati. Alter ego. Alter ego, ja, ne vem, ko bi te mojko. Jaz mislim, da je malo tega. In malo tega ima pravzaprav po moje vsak novinar, speaker, voditelj in tako naprej. Zdaj, ker si pred kamero je tista trema, vse poznaš sam, igravci. Vedno je tist moment, ko si malo nesproščen, ko je napetost, vedno, ko se pržge tista gadem rdeča lučka, valjda, da te malo prime. In je prav, da te prime, zaradi tega, ker se mi je zgodil, ko ni bilo treme, sem mislil, lahko čemo to dnevnik, ej, takoj se zmotaš, takoj padeš iz tistega filma, ker mora biti malo fokusa. In hkrati je to po moje tist nek občutek, ko padeš v to, da bereš nek tekst, ki ga predstavljaš javnosti in tle je pri meni neko zavedanje, da moram biti odgovoren in da moram lucidno podajati informacije na nek jasen in kredibilen način. In normalno, da kle a priori spremeniš nek ton, nek glas in ne govoriš isto, kot govoriš takole, veš, v javnosti, ne? Ja, to je ful zanimivo, recimo, mi smo na osvežilni fronti, ki je tudi na RTV-ju. Vem, Neža Prah. Neža je bila včasih voditeljca in scenaristka, zdaj pa mislim, da je šla naprej na... Vem, da je ona tudi infodromov, kako jaz sem tudi infodromov odzbil. A ti si na infodromov začel? Ja. A res? Tako je. Leta 2016. To je bila prva audicija na televiziji Slovenija, ko sem prišel sploh na... Kaj si prišel zraven? 2016, prav 4, to zdaj že 7 let. Ja. Zanimiv. Ja, Neža je tam začela, ona je bila nekaj časa voditeljca, pa tudi scenaristka, pa zdaj mislim, da je šla, ne vem kam točno, je šla naprej, zdaj mi, sorry Neža, a je šla na krompir? Ne vem. Nekaj dela Neža zdaj posebej, no še eno, ali GG, se pravi ta Good Game, ne je točno, ki je zdaj Neža, ampak skratka. In tam smo imeli eno rubriko, ki je bila Sveža roba in smo kao fejkali dnevnik. In so bila vedno tako oblečena z rokom, od spodaj smo imela pa gate. Vse to je bilo včas. Na koncu so vedno ustala, veš, da se je videli, da imamo gate. Pač to je bilo, that was the joke. Tanko, Terček, tudi Sašo Hriba recimo, to so ljudje, ki niso marali oblek. Pa neodobno je, veš, kaj v tem sediš in je malo neodobno. Malo drugače, ker zdaj dnevnik že po mojih zadnjih 15-20 let ljudje stojijo. Ja. In ena prednost tega je, da v bistvu si odprt, imaš prostor, imaš širino po drugi strani, pa 45 minut biti spodi skos nacentriran je pa druga stvar. In potem moraš malo ramo premikati, pa malo skos roke, pa malo te to pa... Ja, ampak je ta efekt, je res ta efekt, ki stojiš v bistvu pred kamero, pa imaš tam nekaj za prebrati, mi smo sicer to malo potencirali, ampak kaj veš, vedno je bilo, lepo zdravo in dobrodošli v suhi robi, danes, ali še tako dobiš ta announcer glas. Je malo tega, vedno je malo tega, no. In to, kukorkoli pa sem imel različne učitelje govora, ko greš skozi to šolo radijsko, preden te spustijo sploh pred mikrofon, imaš audicijo, in sem imel Ivana Lotriča, Majo Šume, Bernarda Stramiča, same eminence praktično v radijskem metru. In
v resnici oni vedo, da ti mal greš v svoj ritem in ti pustijo, uh-huh. da zajadraš ta ritem, ampak da ne poješ, da ne odplavaš pretirano. Uh-huh. In potem ti v bistvu nekako zbalansirajo to, da ti pravilno bereš, da poudarjaš prave besede in da v bistvu logično prebereš stavk. Uh-huh. Ker v bistvu najprej, kar so me probali naučiti, glih to, da ne odstopaš od tega, kar si. Uh-huh. V nekem segmentu zagotov, kar bereš. Kukor pa govoriš. In jaz doskrat se ujamem, jaz ful včasih nerazločeno govorim, moram večkrat kako stvar povedati, medtem ko pri branju sem pa skoncentriran, kaj me čaka v besedi naprej. Ne? In to je mogoče tista razlika, da že takoj avtomatsko, recimo tudi, ko imaš pol vklope, uživo javljanje iz, ne vem, iz Tel Aviva, iz Jeruzalema, ki sem se javljal, vse je mal drugačen občutek, ko govoriš prosto, kakor pa si recimo v studiju, pa tam bereš, pa točno veš, kakšen tekst te čaka. Sej, pol imaš še druge posebnosti, imaš lektorja, ki ti gre v svojo smer, pa ti v zadnjem momentu spremeni kako besedo, sej ne zanalaš, zato je, ker bi rad popravil zadnji tekst, ampak včasih se mudi, life je zgodba, nimaš kaj in doskrat, prebereš kak tekst prima vista, pa se zmotaš, pa tako naprej. Ne? Ampak hočem reči, da ko je pa užival, ko ti prezentiraš stvar kot ali bodi si gost, zadnji sem bil gost pri Rosviti pesek v Odmevih, je to čist neka druga zgodba. Je to čist drugače, zaradi tega, ker v enem trenutku mi gre ena misel v eno smer, aha, ok, čak ima, nekaj sem se spomnil, bom še drugo dodal. Na dnevniku nimaš, imaš to, imaš uno, imaš tretje. To je ta, ko bi rekel, ja. Zacementiranost po eni strani. Ker je malo performansa, ne? Je zgodba, je to igravstvo po eni strani. Da mi nekaj povej, pardon. Ok. Da mi nekaj povej. Ker prej si omenil, da si imel se pravi, neke audicije. Ja. Da mal povej malo več, se pravi, o svoji poti, nekako kako si prišel na poročila. Ker, če recimo zdaj vse to norijo okoli tega novega zakona RTV-ja, pa vse to, kar se trenutno dogaja, ena izmed stvari, ki so tih recimo očitali, je tudi to, da si nek novinc, da si neprofesionalen, da nekako si sam prilezel preko nekih, ne, ko bi temu rekel, nekih vez in tako naprej, oziroma po naročilu SDS-a, Janeza Janše, whatever. Daj malo pa, ki me zanima dejansko, kako je ta tvoja zgodba, da si na koncu prstal na dnevniku, ker ne vem, če sem, mislim, sem že zasledil mičken malo, kako je to bilo, ampak mogoče bi bilo zanimivo zdaj tlele slišati. No? Ja, v bistvu ljudje ne vejo, da jaz praktično skoraj že 10 let ustvarjam v javnem zavodu RTV Slovenija, sprva kot honorarc od leta 2019 naprej, pa potem tudi kot redno zaposlen v informativnem programu Televizije Slovenija. Ampak vse skupaj se je začel v resnici že v prvem letniku faksa, jaz sem študiral na teološki fakulteti. Veliko sem pisal tekste, eseje, enostavno teološka fakulteta nas je spodbujala, da smo res veliko ustvarjali, predvsem na tem filozofskem, družbenem, religioznem področju. To me je sploh od Aristotla, filozofov prvih grških naprej, zelo zanimal. In Sašo Hribar, človek, ki ni zgolj samo znanec moj, je dejansko res moj alter padre, bi lahko rekla. Mislim, vem, kaj pomeni alter padre, ampak kaj to pomeni? Kaj je on tvoj? Tako bo rekla, torej od moje tete mož. Aha, in vedno sem bil v nekem stiku z javno institucijo RTV. Me pa ni nikoli zanimala do te mere, da bi že prej se udejstoval v njej. Sem nastopal, ne vem, v reklami za Coca-Cola, pa tako naprej, ampak ko sem bil mehen, 4 leta, 5 let star, mene je zanimalo, da sem divjal za žogo, ne pa kako bom nastopal v nekem filmu, dokumentarni seriji in tako naprej. Tako da v neki podzavesti v resnici je bila Televizija Slovenija ali pa RTV vedno z mano, ampak nisem sprva začutil, da bo novinarstvo neko moje poslanstvo, v katerem bom pozneje ustvarjal, tako da bil sem na različnih oddajah, Studio City, Hribar, vse sem si pogledal v te studije, ampak to me ni nikoli baš nekaj zanimalo, dokler se nisem odločil za teološko fakulteto, by the way, navdušil me je Trkaj za to. Kva? Enostavno. Zdaj se, on je teolog. Teolog, ja. Mislim, da faliran teolog je tudi Antoko, recimo, tako da neka reperska scena, lej, pa se lahko upravičujem Antoko, ker ne vem zdaj, a je diplomiral ali ne, ampak mislim, da je študiral ravno to in to me je na ene strani malo navdušal, da v resnici ne gre to sam za neke rigidno, klerikalno, te neke predpostavke, ki jih ljudje postavljajo ob misli teološka fakulteta. Mm-hmm. Gre v resnici za eno res splošno znanje nadgradnjo gimnazije in tukaj sem res imel
možnost, da sem področje filozofije, teologije, regiologije in kulture dost močno razvijal. In Sašo je rekel v enem trenutku, ok, mene pa zanimivo, jaz potrebujem satirični suspens. Po vzoru vseh večjih satiričnih oddaj, tudi na BBC-u, imajo satirični suspens. Kaj zdaj to pomeni? Satirični suspens pomeni, da ti prekiniš oddajo bodi si z EPPM, oglasi, bodi si z neko glasbo, bodi si z nekim prispevkom, ker satira težko vzdrži kvalitetnih 50 minut, če jo ne prekineš vmes, da se človek malo spočije tudi od satire, ker ne moreš se režati eno uro skozi. To je tudi v filmih, imaš recimo ta comic relief. To je to. Ker so neke scene, imaš recimo, ki so težke, pa moraš malo razbremeniti gledalca, ne, da mu daš nekaj smešenega. To je to. Ne, pa bi se lih obratno. Glih obratno. In Saša je razmišljal, kaj naj zdaj naredim? Ok, lahko vrtimo skozi to musko in tako naprej. Je rekel, ok, imam eno drugo idejo. Dejmo narediti nekaj drugačnega. Dejmo na nek družbeno političen, kulturni komentar, ki bo presekal to satiro. In bo padel mal izven konteksta, včasih pa povsem v kontekstu oddaje, ki je Radio Gaga kot satirični produkt. In tukaj je zanimiv, da v bistvu Sašo mi je na začetku dal res možnost, naprej sem šel na govorne vaje, se izobraževal tudi na področju torej mojega govora, javnega nastopanja in fonetike. In ko sem dobil priložnost v eter, so bile naprej mogoče en stavek, dva stavka. In sproti se nekako je razvijal, da sem znotraj oddaje Radio Gaga razvil svojo rubriko, ki je pozneje torej postala tudi knjiga, Besedna artilerija. In to je v resnici... Ali tukaj je, ne? Tako je. Tako. Skupek kolumen, mislim, da jih je 63 noter, ker je takrat v letu 2021 Sašo Hribar bil star 63 let. Oziroma 61, pardon, no, se opravičujem, mislim, da 61, ker je 60 letnik, ne? Torej bo 61, 61 kolumen je noter in ravno vse so v resnici njemu posvečena, igral sem se figurativno neko številko, kaj ne zdaj naredim, veš, eni imajo 100 kolumen, pa je prelomnica, eni 150, jaz sem rekel, dejmo 61, falil sem 60, tako da sem rekel, dejmo 61 in to so potem kolumne nastale in te kolumne so tako različne od neke družbene, politične, kulturne tematike, filozofske in res sem vesel, da Sašo mi je dal kle prvo neko priložnost, da jaz lahko sam ga sebe izrazim, jaz sem v resnici imitiral sam ga sebe, on je rekel, ti si apostol Krevs, teolog apostol Krevs, ki je prišel in bo zdaj v tisti minuti, ki jo ima na voljo, skušal gledalce malo razbremeniti, pa jim dati priložnost, da nekako razmislijo o tem, kar sem jim povedal čez vikend, ker je petek oddaja in pol se sprosti vse skupaj. No. Kaj jezik je tak, v bistvu zelo... ja, jezik je mogoče... Zelo učen, zelo artikuliran, lepo porabljaš, ko s temo reče, $5 words. Včasih počutaš malo, se počutam malo glubega, ker sem tako, fakt, ta stavk moram še enkrat prevečil. Ok, se pravi... Tako da to so v bistvu... V resnici je ta knjiga Besedna artilerija nekako pol že evolucija tega. Ko bi rekel, že proti koncu zatonu mojega radijskega udejstovanja pri oddaji Radio Gaga. Sočasno nekako... Sorry, se pravi, ti si v bistvu, ker si rekel, da si se izobraževal tudi na področju, se pravi, ko s tem reče, špikarstva, rekel se fonetike, govora. Tako je. To je v bistvu prvo tečaj. Je bilo to povezan s tem, si dobil priložnost in si potem šel, ali tako, to si to že sam neki začel? To je bilo povezan s tem. In ko greš čez ta proces, je potem res, to je, fonetiko si mislim, da mogu 90% pisati, torej, da si vse te pravilne... To je prav izpit. To je prav dejansko izpit, znotraj interni izpit. Včasih mislim, da se je to še celo štel, ko so lobirali, da bi znotraj AGRFT to upoštevali kot dejansko diplomo. Ne? Tako da nekateri spikeri danes še vedno... Ne, imajo recimo, da srednješolsko izobrazbo, ampak če bi jim še to prištel zraven, so v resnici diplomirani, ko bi rekel, jezikoslovci ali pa, ajde, retoriki. Tako da... Je toliko zakompliciran dejansko, ja, je ogromenih priprav, učenja. Absolutno, okay. Mislim, to je... Ker, res... Ne vem, če veš, ampak jaz nisem izobražen tudi na tem področju, ne. To sem se sam naučil, no. Sam hočem reči. Štekam, pa si samo uk. Dva pristopa, ne. A si sploh izobražen? Ne. Okay. Kaj je to izobrazba? Faliran pravnik. Imam gimnazijo. To pa imam. No, vidiš. Evo, pa vse, gremo, wing it. Jaz smo vsi tukaj takih.
Okay, zapravo, v bistvu moraš iti čez en tak kompliciran postopek, da se sploh spustijo pred radio. Zato mi je ful smešno, ko ljudje pravijo, ti, kaj ti zdaj krev začetnik na dnevniku, ne zna brat, uno, tretje, le kak glas ima, da stresovč, ne vem kaj. Skratka, take stvari, ko človek si misli, dajte malo se umiriti, nehajte s temi nebulozami, pa enostavno mogoče sam življenje pismo je preberte ali pa upoštevate recimo tisti sploh recimo, ki so bolj radikalni na levi, dajte mogoče pogledati, da sem za Studio City tudi naredil kar nekaj prispevkov, pa boste malo pol pomirili, ampak deva se vrniti mogoče na ta del. Prej gre na Studio City, ja, se pravi, besedna artilerija je bila tudi v bistvu tam neka rubrika, ali ko ste mu reče? Tako je, v bistvu rubrika ja. Znotraj oddaje Radio Gaga. In to si potem povzel v tej knjigi. Tako je, ja, jaz sem jih združil, nekatere sem modificiral, še dodal, ker zrelostno malo tudi spremeniš svoj pogled na svet, na vsake tok. Tako da to je v bistvu produkt Štekam. Radia Gaga. To je produkt tistega majšna nepotizma pri radiu. Tako, to je ta eklatantni nepotizem, ki na radio televiziji Slovenija osvaja svetove. Tako, tako. Je pa sicer ta knjiga nastala pri manjši založbi Apokalipsa. Uh-huh. Spremno besedo je napisal pisatelj Jurij Hudolin. S pomočjo javne agencije za knjigo je torej šla knjiga, torej Ministrstvo za kulturo je svoje tudi prispevalo in sem veselno, da podpirajo tudi mlajše ustvarjalce, ki smo na začetku te poti. Ok, zdaj, se pravi, delaš na javni RTV, financirate Ministrstvo za kulturo. Ok, tle smo začela. Kako si je pa pol nadaljeval svojo pot pol na TV-ju? Si naredil verjetno skok iz sočasno, v resnici je bilo tako, da sem se en dan vozil v avto in slišam po radiju Val 202 audicija za televizijo Slovenija za voditelja otroške informativne vdaje Infodrom. Uh-huh. In jaz sem bil cel navdušen, zapaljen, ok, zakaj pa lej, na radiju se je nekaj odprl, mogoče se bo še kaj na televiziji. No pa daj še povem eno stvar, ne prav zanimiv je, ko sva govorila o nepotizmu, Sašo je namenoma pustil, da jaz eno leto nimam honorarja. Ravno zaradi tega, da se ne bi kdo slučajno v to vtaknul, a lega svojega funt, ne. A čekaj, za ston si delal? Jaz sem delal eno leto za ston, dokler nisem imel, potem sem pa dobil... Še na radio študentih plačajo, stari. Ja, vem, 19 evrov je, mislim, da program, speakerski program, cel dan, 19 evrov. Nekaj tazga, ker sem razmišljal tudi o RS-u, da bi se pojavil kot pač nek sredstvo, prostor, kjer bi lahko ustvaril, ampak potem jaz sem tam eno kolegico, sorry, zdaj se spomnim, jaz sem takrat eno kolegico in mi je bilo ful zanimivo, ker mislim, da mi je rekla, da jih plačajo, mislim, dve euro pa pol na uro, nekaj tazga, tako res grozen smešen. In je bilo to glih takrat... Joj, ta grozen kapitalizem, a ni grozen. A ne, točno to. A ni grozen. In valjda, pač die hard komunistka, feministka, in sem rekel, ej, koliko je zanimivo, da dejansko tam pustiš, da te v bistvu izkoriščajo. Ja. Dve euro pa pol, se pravi, dve euro pa pol na uro... Da te na radio študent izkorišča urednik, ki je star 45 let. Pa nice. Dela na radio študent. A ni to malo čudno? Totalno ne, creepy. Ok, moving on. Ostala sva zdaj med tem mostom, med radijom in televizijo. Ja, se pravi, en let si tlačanil za svojega strica. Tako je. Vmes sva govorila, da sem po radiju slišal za audicijo. Tako, za Infodroma, ne? Ja, in nekako takrat sem prvič zaslutil, da bi moral biti med radijom in televizijo most, ne pa zid, kot je danes. Kakšen zid, kako to misliš? Hočem reči, da ljudje navadno, ko delajo na radiju, ne grejo na televizijo. Ljudje, ki delajo na televiziji, ne grejo na radio. Pol so te neki stereotipi, tisti na radiju so bolj grdi, tisti na televiziji so kao lepši, pa take neumnosti. Najbolj pa ne marjajo ne eni, ne drugi dvoživk. In jaz sem leta 2016 postal dvoživka. Oh, ne. In to je bilo pa najhujše. Kako je radi to besedo dvoživke? Tako, ali je to zdravstvo? Ali je to očitno... Bešiš Loredan je dvoživka. Dvoživka, on je tudi dvoživka, ja. On dela za javni sektor, pa grozen, popovdne gre pa pomagati ljudem za plačilo, kako si fucking drzne. Ok, ja, se pravi, si postal dvoživka, sorry. Tako. Glih, ko sva govorila še o tem kapitalizmu, glih mi je ena misel dobro padla, no. Še za zadnji intermeco, preden se prebijava na televizijo, ker zdaj se kar že mučiva, da prijava na TV. Že testiramo tudi YouTube community guidelines, po moje. Kaj se dogaja. Go on. Torej, Winston Churchill je enkrat svoj nadih v lucidnosti rekel, da če pred 20 letih človek ni socialist, je bedak. Če pa pred 25 ne spozna, da je to utopija, je pa še večji. A ni tako, a ni nekaj podobnega... In verjetno podobnega... je potem kapitalist od sam postal, tako da. Sorry, ker sem zdaj un actually model, ampak okay. A ni, če si mlad,
če si mlad, pa nisi socialist, nimaš srca. Ko si pa star, pa nisi nek konzervativc, si pa bedak. Možno, da je kaj v tem smislu. Nikita, fact checki on the spot. Kdo ima prav? Yes, sir. Ne, ampak jaz moram reči... Da mi ne bojo rekel, da nisem fact checkil Nejca Kajosa, okej? Okay? Torej, tlele smo resni outfit, zdaj pa okej? Okay? Zdaj pa kolik ena stvar. Če Guevara, priznaj, da ne vem, 16 leti, jaz sem, ko sem videl tega lika, jaz sem mislil, tip je šel, doktor je bil, šel je z motorjem, razumeš, če celo Južno Ameriko pomagal je osvoboditi Kubo, razumeš? Jaz sem bil heavy komunist, ki sem bil v gimnaziji. Stari, meni je bilo to ono, wow. Ja, itak. Ne, jaz bi bil Patria z veseljem. Patria umerte. jaz bi bil z veseljem socialist, če ne bi videl, da se vsakič zadeva konča z smrtjo. Ja. Na masovnem področju. Gulagi pa tako naprej. Ja. Ej, a je moj majko v redu? A se je nekaj lihkar zgodil? Ne, v redu. Ne, ok, sorry, ker sem se malo slab se slišal. Kaj pa, fact check ti je že minil? A boš fact checkil? Fact check se je checknil in sem tudi disproval par stvari. Aha, ok. Torej, če pogledamo, imamo, yeah, kao Winston Churchill je rekel, if a man is not a socialist by the time of he is 20, he has no heart. Oh. If he is not a conservative by the time he is 40, he has no brain. Oba so bila tam nekaj vmesa, ne? Tam nekaj vmesa, ampak plot meni... Plot twist. Ok. To je George Bernard Shaw rekel. Oh, ok, zmotla so se. Yeah, Evo, zdaj mi spet Mike normalno dela. Alex, a je možno, da sem kaj jaz pri slušalkah? Verjetno si pri slušalkah. Ok, cool, ti lepo slišiš. Na koncu vse dela. Ok, super, sorry. Okay. Ok, se pravi, George Bernard Shaw je bil. Jo. Ok, se pravi, oba dva sva se motla. Yeah. Tako je, vidiš, motiti se je človeško. Tako. Ok. Vi ste največje človeka tukaj. Ne, te stvari so tako zelo inspirativne, a ne? Uh-huh. A veš, boriš se za malega človeka. Peleš se pa z BMW-em, ne? No, pustimo to, ampak a ne tako, pač jemlješ bogatim, daješ revnim, a ne, spet ta v bistvu Robin Hood varianta, ja. A ne, ampak na koncu idealistično izgleda ful dobro, ideja je vrhunska, ne? Ful dobro. Sam... Ampak v praksi je pa pol mal... Ne rata čisto tako, kaj mora biti. Danes sem videl, da veš, ko včasih rečejo, pravega komunizma še nismo probali, pravega socializma še nismo probali. Mm-hmm. Ne? No real socialism. Danes sem videl, da v bistvu socializma oziroma komunizma sploh še nismo imeli, ker se kapitalizem še ni končal. Ja. Tako da ne moramo mi govoriti o vseh teh eksperimentih, ki so se zgodili kot o resničnem komunizmu. Tako da najprej moramo valjda svet popolnoma uničiti, potem pa lahko začnemo neko utopijo graditi na teh ruševinah. Ne. Tako, ne vem, če bi lihrat to, če bi rešel po tej poti. Mislim, da nam gre za enkrat čisto redo. Tudi čisto, ok. Ampak, ker smo že pri komunizmu, se pravi na RTV-ju si ti... na RTV-ju si pa uletel v... to je tudi moj delodajalec občasni, tako da mislim, da se smem malo pošalt. Mija sem se ustavila pri televiziji. Infodromu, ti si uletel na televizijo. Tako je bilo, jaz sem slišal tisto audicijo in potem sem šel na audicijo, ki je potekala, mislim, da v enih treh krogih. Naprej, mislim, da smo imeli, takole smo na mizo dobili neke listke in si mogel, katera informacija se ti zdi pomembna, si mogel selektivno določiti, potem si mogel, malo so te preverjali, kako dobro napišeš tekst, kako ga izoblikuješ. Potem pa zadnja faza je pa, koliko nas kamera ljubi. Uh-huh. In klem je Sašo, preden sem odvodil prvi infodrom, mislim, da bilo to 7. oktober 2016, manj, da je treba se te prelomnice zapomniti. In mi je rekel, da v bistvu je kamera kot dama, ki moraš dvoriti. In to moraš početi s nekim sofisticiranim stylom. In odločen, da je boš na koncu karkoli že, ne? Tako da, Sašo. To je bila precej intimna, taka resna, mm-hmm, resni pogovor in moram reči, da tudi Sašo je klesa kar potrudil sva vadla. Action Barry White igral v ozadju, ki ti te razlagal. Ja, veš kaj. Veš, Nec, ti se moraš ljubiti s kamero. Pogledati nežno. In še petat. In se na koncu ljubiti z njo. Vidiš, na koncu je ta ljubezen še danes precej očitna. Ker sem še danes voditelj, sicer v drugi vlogi. Jaz sem potem od leta 2016 do 2020 bil v uredništvu Infodroma, torej otroške mladinske oddaje, ki so znotraj torej kulturno-umetniškega programa.
Radio Televizije Slovenije, se mislim, da se tudi ti tam honorarno, tako da jaz sem tudi honorarno tam potem se razvijal sočasno, vidiš, kako se pol te domene pomaknejo. Ok, bil sem voditelj, pa hkrati tudi novinar v Infodromu, ampak sem rekel, zanima me tudi informativni program. V resnici, iskreno, mi je bila vedno intimna želja biti voditelj informativnih oddaj, poročil. Zakaj? Ne zaradi nekega lastnega, kako bi rekel, egotripnega vzgiba, ampak predvsem zato, ker želim biti človek, ki posreduje informacije. Zdaj, verjetno sem pa enih 30 let pozen, zaradi tega, ker novice ob 19-ih jih že vsi vejo ob 3. Ja. Tako da malo sem ujet na to, da je moja publika 60+, ali pa mogoče 50+. No. Ja. Te gledalce lovim, morda mi ratuje, morda ne, vem, da vsakič, ko srečam zjutraj, Znaš kaj, gremo v službo, srečam, veš, starejšo gospo, malo slabš sliši, pa prav, veste, gospod Krevs, jaz vedno dam slušalke gor ob 7 in vas rada poslušam. Kako lepo, kako lepo. Sem rekel, ampak ena sem poslušalka, lej, zakaj pa ne. Ne, zelo lepo to slišati. Ne, ker jaz recimo, jaz sem en izmed tunih, ki bo pogledal ob 3, ampak bo pol še vedno pogledal ne ob 7. A, ok, ok. Da ne vem, okay, pač, ker cool. Se mi zdi še vedno, da je nek razkorak v kvaliteti pa širini informacij med temi nekimi popodnevskimi? Ja, popodanskimi. Popodanskimi, ja, hvala. Ja. Vidiš, se pravim, nisem šel čez izpit. In tem pol kaj je zvečera. Ne? Škaj mi se pravi, ok, ti si se pravi, si bil do 2020, si bil potem na Infodromu. Tako, sočasno sem pa sočasno sem pa v bistvu bil mlajši dežurni novinar. To je, ko bi človek rekel, najnižje na hierarhični lestvici znotraj informativnega programa Televizije Slovenije. Kar pomeni, če ti prije tam urednik, zmonteraj tole, napiš to vest, skratka lahko delajo, kar če kavo nosaš, vse te mehne stvari drobne, ki so pa zelo pomembne, ker se naučiš delovanja neke sinergije med montažerji, turnusnimi uredniki, starejši, dežurni, to so polno enih funkcij, je realizatorji, tajnice, režije in tako naprej, spoznaš okolje, v katerem ustvarjaš. In meni je všeč, ker jaz sem šel praktično od nule v tiste res najnižje funkcije do potem voditla dnevnika in nikoli nam pozabo ene stvari. Ko sem bil še mlajši dežurni novinar in pridem v desk in ono, čistilka je bila tam glih v kotu, jaz rečem dober dan, noben, nači ono. Kaj bomo mlajšega dežurnega pozdravljali, kdo pa je ta Krevs, kaj zdaj? Ne? Pa še takrat se je razvedela, aha, le, od Hribarja. Ne? No, še ena zanimiva stvar, glih anekdota iz tega, ne, da če bi vedel na audiciji za Infodrom, da sem nesojni nečak Saša Hribarja, so rekel, ne bi te vzeli. Tako da, očitno so bile moje kvalitete tiste, ki so... Zakaj ste to rekel? Ne vem, jaz ne vem. Škaj, verjetno so znotraj tega neki notranji politični boji med uredništvi. Vsak svoj vrtiček obdeluje in namaramo, da ima sosed malo večjega ali pa tako naprej. Skratka, jaz mislim, da to je neka taka klientela, splošno vzdušje, ki vela od nekdaj na RTV-ju. In zdaj, kaj ti hočem reči glede te čistilke, ki jo nam nikoli pozabo, spomnim se, da ko sem pozdravil, se je ona prva obrnila proti men, me pozdravila in še danes, ko vstopim v bajto, najrajš njo pozdravim. Zaradi tega, ker zdaj sem pa kao nek zdaj voditelj dnevnika, razumeš, zdaj pa kar naenkrat drugačen odnos med mano in drugimi. Ne, razumeš, v prvi vrsti si človek, pa pa kaj druzga. To je ena taka stvar, ki je pa jaz, ki je pa men vedno pomembna, vedno recimo najbolj to doživljam zdaj v vrtcu, vedno, ko prijem po ta malga je tam, je že približno čas, ko začnejo čistilke delati in vedno se potrudim, da pozdravim čistilke. Ja. Tiste, ki so tako nekako na najnižji, če gledaš neko hierarhijo tam ljudi, kako delajo, da se vedno enako obnašaš, ali je to neka čistilka tam, ali pa to neka, ne vem, ko s temu reče, šefica ustanove, vrca. Točno to, da je človek, razumeš, da si ne nazadnje, ok, hvaležen, da to, kar imaš, ampak hkrati razumeš tudi položaj drugih in spoštuješ položaj drugega. In to je recimo tudi na setih je tako, ne, pač vedno sem se, pa to nekaj sem videl, je bilo pol kot pravilo upisano, pa mi je bilo ful všeč, pač vedno se obnaši, kot da je človek, s katerim govoriš, nek executive producer. Ker nikoli ne veš, kdo to je, ne veš, kaj je njegova vloga in stari od cateringa do producentov, do režije, pač vedno imeti nek profesionalen lep odnos. Jaz včasih... ker te ljudje, ker se mi zdi, tudi velika te ljudje sploh, jih presenetaš jih s tem, da jih malo vprašaš, dobro dan, kako, ste v redu? Velikrat ne znajo odgovoriti, ni mi jasna ta situacija, kako je to bizarno.
da nekdo tam, da se mu to ne zgodi vsak dan. A ne? Da so te eni ljudje, ki delajo taka neka, a veš, pomembno pravilo v končni fazi, mislim, tam se otroci igrajo, tam vsi so skozi bolni, tam so virusi po tleh, te gospodje pridejo, to zrihtajo, spucajo. Da daš tudi nek zgled, kot je nekdo drug. Pa človeka vidiš čist kot, recimo, kot zdaj, kaj papež noge umival, recimo tistim fantom iz zapora italijanskega, to je točno to. Ja. To je točno to. Ti si kot nek najvišji po hierarhiji poslanec od Boga in ti umivaš noge kriminalcem. Mm. To sporočilo je tisto, ki je res vsaj meni eno izmed najmočnejših pri krščanstvu. Ne, pa se to, včasih mi izoblikujemo okolje, včasih okolje izoblikuje nas. In če sinergija med temi svetomi, potem lahko mi izboljšujemo svet, v katerem živimo. In to je tudi glavni purpose tega, da smo kle. Mm. Daj mi povej, se pravi, ti si tam junior, tam te vsi izkoriščajo, kavice kuhaš, laufaš sem pa te. Kako zgleda recimo zelo življenje novinarja, kako si rekel, začetnika? Tako je, novinar začetnik, ja. In to je bilo, by the way, leta 2016, ne? Ja. Med tem, ko mi zdaj nekateri pri leta 2023 učitajo začetništvo. Tako da, ja, takrat pa sem bil res mlajši dežurni začetnik in to v resnici zgleda, to je zelo zahteven in odgovoren job. Zakaj? Ker ti poskrbiš, da je slika, ki jo gleda gledalec na ekranu, tista, ki jo ti prezentiraš. Kar pomeni, recimo, dopisniki pošljajo tonski posnetek, izberajo izjave, daj mi kle Macrona tole tretje, ne, ki jih dobimo po agencijskem materialu in ti moraš ta prispevek pokriti. Kar pomeni, da moraš imeti prvič tudi dovolj splošnega znanja. Mm. Velik moraš pregooglati enih ljudi, procesov, moraš iti, ne vem, smo imeli Ratko Mladiš primer v Hagu, sodišče in tako naprej, si mogel iti malo naštudirati stvari, si mogel, je bila kaka obletnica ali pa ne vem, atentat na Zorana Džinčiča, srbskega premijera leta 2003, pa je bila obletnica, pa si mogel iti v arhiv pogledati, kjer material smo takrat imeli, ko se je to zgodil, kdo so bili analitiki, kdo je bil takrat predsednik države, kdo je bil opozicija in tako naprej, ful enih takih stvari, ki so v resnici odgovornost velika. In dostkrat se je zgodil, mi kažemo Benjamina Netanjahuja, tam pa govorimo o palestincih, ali pa govorimo, ne vem, o Gazi, zdaj je glih moj fohto, mi imamo pa posnetke Tel Aviva ali pa Jeruzalema. Ja, ne gre, ne? In problem je, jaz se spomnim, ko sem prišel prvič v desk. Desk je to srce informativnega programa, tam se ustvarja dnevnik. Kaj je to desk? Kako to zgleda? Tam imaš ful enih ljudi, skratka, ko sem že rekel prej, realizatori, mlajši dežurni, starejši dežurni, turnusni urednik, to so ljudje, ki ima... A to taka soba, kaj je to? To je soba polno enih, če si predstavljaš ekranov, imaš tam odprt HTV, ORF, BBC, Sky News in tako naprej. To je ena taka velika soba in v njih ljudje so skos napreži. In te ljudje so glavni operativci tistega dneva. Potem imaš pa ljudi, kot so novinari, ki so pa v svoji pisarni, ki pa vleti iz terena, pa pravi, evo, zdaj sem bil na koaliciji, Golob je rekel to, jaz predlagam, da gremo, ne vem, na vklop, v Brdu pri Kranju se dogaja ta zadeva, uno tretje. Skratka, neka celota, kjer se v bistvu ustvarja informativni program. In velike, tam je polno enih klicev, potem pride prevajalec, lektorca. In res mogoče ljudje imajo napačne predstave, spoh, ko dobivam takole maile ali pa kakve telefonske klice, pa zgaj ste dal to, pa uno, pa tretje, pa Lady Gaga, Krevsa, pa gor, dol. Jaz nisem urednik dnevnika. Jaz ne presojem vsebine, jaz jih sooblikujem in prilagodim na način, da jih bom verodostojno torej povedal našim odjemalcem, torej plačnikom RTV-ja. Sli se v bistvu ful zanimivo, ne, kako si rekel, tako prav, škaj se zdaj sem jaz spomnil na uno serijo, ki ne vem to, kako se je že imenovala. Tudi ne ki je bila prav televizijska o nastanku Fox Newsa, network. Ali je bilo? Ne, kao ta tretja opcija, nismo CNN, nismo Fox News, nismo MSNBC. ABC, ne. Ne, je bilo prav, zmislil so si, nek ANN, nek American News Network, nekaj tazga mislim, da je bilo. Nikita, daj please pogledaj, se vem, da že čekiraš. Je bilo The Network, ali Network, ali nekaj tazga. Pa to je bila prav serija, ali kako? Serija je bila, stari. Jaz sem to gledal, ker sem bil še na pravnem faksu. Aha, ok. To je tako zidealizirana, v najboljši podoba, možni luči predstavljen, veš, novinarski poklic, da se tako, ker to gledaš, je tako, oh fuck, jaz bi bil novinar, jaz bi hotel rešiti svet, jaz tam lahko spremenim družbo. A veš, in ker sem to gledal, sem bil tako, jaz sem bil napaljen nekaj časa, da bi to mogoče šel v nekaj tazga. A veš, in sem takrat se spomnim, kako se imenuje? A je iz 2012-2014. Verjetno, ja. The Newsroom. The Newsroom, Newsroom. Aha, sem slišal, pa nisem gledal, ker mi da se očitno glih zamenjala, ti si na pravo hodil, jaz sem pa gledal suc.
Sud, tudi jaz sem sud zgledal. Ampak so mi isto rekli ljudje, idealizira us, da bom jaz ja, pa tam šel na sodišče, uno z takoj primeri. Tiča vrgu na mizo pred sodnikom in bom tako uno, gospod sodnik, tako moja stranka je nedolžna, vsi mi boje ploskali, bebe boje preletele. E, tebi kaj cukra padlo? A ja, Haribo, se res, pa nisem si prej. Veliki petek je sicer, ne morala. Čeprav ja, pa se tole ni mesna. Je? Veš, kaj je? Kaj je? Kaj je noter? Kaj je gumi? Ne, ne, to ne bi rad poslušal, res ne. Ne, ne, ampak... Ne, nočem da me prepričaš. Kolagen je, se pravi, ko ste ima reče, zmlete, kravje in pač... Ne, niso tle kosti, to so v gummy bears, v tehle sam. A te niso? To je sam cukr. Damn, Jesus approved, okay. Okay, yes. Okay. In nekaj daš na zadnje te. En posnetek je, ki ga imam, ki sem star po moje 3 leta. Ker sedim, pa drkam tam en, sem grdo rekel, se igram z eno, enim tem pocen Gameboyem, pa te bombone jem. Tem rumeno, ne. Roza, Haribo, medvedke. A pa se kdaj, jaz se včasih prav spozabam, ko vidim sebe, kako objestno se lotim teh stvari. Ej. To je noro. In so okusni. Ampak ja, škaška, in on tam recimo, ta, ni Jeff Daniels, do je bil glavni igrač. Zdaj si ga spet spravil. Ne, sam, ker se ne moram spomniti. A moraš ti vedno to googlat, te stvari? Ja, mislim, te ful... s takim šefom, ja, moram ja, spomniti. Ja, štekim. Je partnerjem, ne šefom. Partner. Tako smo vsi enaki, ok? Managing partner. Okrogla miza. Ja, okrogla pa je ratno. Mislim, da je... Jeff Daniels je ta glavni. Jeff Daniels je ta glavni. On je igral enega konzervativca, on je bil republikanc. In kar so oni probali narediti je, tako je, Jeff Daniels, Will McAvoy, tako, čist hodo. In on je igral enega načelnega, ko bi ti mu rekel, voditelja večernih novic. Aha, aha. In je bilo, zakon je bilo, evo tako, newsrooma, cool. Ne, to, tako nekak je to. Tako nekak, to je to, ja. To je to. In zdaj gledava trailer. Ja, luči se pržgejo. In fora je bilo, da je bilo, oni so, mislim, da so govorili o novicah, ki so bile 2 leti, ki so se 2 leti nazaj prej dogajale. Ne? Se pravi, serija je bila predstavljena v preteklost v bistvu. In so lahko z nekim, ko bi ti rekel, z neko kritično distanco časa, a ne, pol dejansko šli nazaj. Niso šli na breaking news. Pač imeli so ta prostor, da so se ene stvari skristalizirale okoli nekih novic, ki so se skušile. Časoma. Tako, a ne? In so lahko dejansko mičkom bolj objektivno kot da bi neko novičarsko agencijo oziroma nek network zidealizirali do kraja. Oni so samo fakte predstavljali. Vedno so počakali, da imajo 2 vira. Da imajo čiste. Nikjer niso prehiteli zgodbe. Vedno Zanimivo. So se poglobili noter, ne ideološko, kritizirali tistega, ki je bilo treba kritizirati, ne glede na to, kdo je bil na drugi strani. Skratka, cool, cool. Res, Olivia, kako je že, help me, igravka. Pet nazaj, ne moram se spomniti, priimka, lušna gospa. Olivia Munn. Pa še res je. Ja, pač Olivia Munn igra, ne moreš ne gledati cool, tega. Cool. Tako da priporočam, ampak ja, ker sem to gledal, se spomnim, fuck, jaz hočem biti fucking novinar, to je noro. A ne? Ta... Koliko je, recimo, ful mi je zanimivo, da bi recimo, če boš imel cajt, da boš to pogledal. V končni fazi, ne, to ful težko doseči. To je ful težko doseči, sploh če... To je ideal. Ker nimaš vseh, itak nikoli nimaš vseh informacij. Normalno. Vsak ima nek svoj bias, ko ste ima reče, ni nepristranski. Absolutno. Je recimo ful zanimiv zdaj gleda to, kar se dogaja na RTV-u. Povem, da so zdaj preskočila, ker sem te glih vprašal, kako zgleda dan novinjer začetnika. Bo skočila nazaj, sem samo to sem reč, recimo, kako dobro zveni ena taka idealizirana ideja neke postaje, ki ti podaja informacije, ki lahko rečeš, ok, to, kar gledam, to, kar se dogaja, to, kar prihaja do mene, je na nek način, kar se da objektivno. Jaz bi rekel, da tam medijska čistost v Sloveniji je paradoks ali pa je farsa. Enostavno, ni ga človeka v medijskem prostoru, ki ne bi bil tako ali drugače kontaminiran v kakršnokoli smer. Predvsem pa se bojim, ker je tudi iznotraj novinarskega ceha precej razširjena ta skrajnost. Bodi si leva ali desna skrajnost in potem se zatečemo kleva res take ekstreme. Ko pa se človek vpraša, kje pa je tukaj meja med kredibilnostjo, človek ima lahko mnenje o določenih stvareh, ampak potem, ko pa prestopi ta prak, nekje, ko gre v neko degutantnost, v neko res hardcore nabijanje, blatenje,
svojih kolegov, novinarjev, drugih, politikov, kle pa mislim, da se pri meni konča ta meja, no, tega sprejemljivega. Zdaj se ne bom spomnil, gospe, s krajšimi rdečimi lasmi, ki je zdaj tudi v tem svetovalnem organu za svobodni govor, oziroma za sovražni govor, ki je odprla tole ta zadnjo stavko, ki je označila nekak vas, ki niste stavkati kot diletante, kot, mislim, kot take, res so se take besede uporabljale, ki bi tako rekel, kako je mogoče, da ti nekmu sodelavcu na svoji televiziji nekaj tacga rečeš. Jaz se ne predstavljam, da bi delal recimo neki firmi, da ne bi bil odpuščen, če bi s takimi besedami govoril o svojih kolegih. Javni zavod, to je morda problem. Nikita, tam sem, mislim, sem pripravil ene par zadev, če lahko vržeš gor, ampak recimo, samo to, da preberemo malo, kaj dejansko se je izražalo, mislim, kakšne stvari ljudje govorijo, ne? Ne vem, ker stavka je bila, mislim, da dan ali dva nazaj, četrti je bila stavka, ne? To je od danes, mislim, da dva dni nazaj. In takrat ste v bistvu vi morali, ker kolegi niso delali, ker so stavkali, ste vi morali sami ste morali spelati ta informativni program, celoten, od zjutri do zvečera, ne. In pa recimo tele gor na Twitterju pa si najdel, pa ne samo od random ljudi na Twitterju, danes je pa kar konkretno bel dnevnik. Možina, Pirko, Krevs, še una Tamala, verjetno govori o Valentini, Plaskan, ki je tudi tvoja kolegica, ni da ni. A pa se bo tole kaj spucal počas ali kako? Mislim, to, kje je ta, če greš naprej, recimo, Nikita. Okno zapiraš. Okno zapiraš, otroški vrtec je zraven, ja, pa se pa malo sliš. Recimo, če greš naprej, Nikita, ne vem, meni je to kar malo me je šokiralo, kaj je bilo pa to danes na dnevniku RTV, Plaskan, Svetina, Krevs, Areh, Milenkovič, Možina in dopisnici so sestavili sfalen vadbeni izdelek drugega letnika novinarstva. Igor Perkovič je presegal celo Igorja Perkoviča in hudič Uroš Urbanija je vzel javno TV. Teli so zreli za pregon. Če greš naprej, recimo Vasev je klasika. Pejmo naprej, peč še na Mladino, recimo, ja, to je, ampak to je pa odvezja, kaj po moje. Novinarji, kot so Nejc Krevs, Valentina Plaskan, Gašper Petovar, Igor Perkovič in drugi so vdano upravili svoj umazan posel in pljunili čez vse, za kar v novinarstvo gre. Posmehovali so se kolegicam in kolegom, ki so tisti dan stavkali. Zdaj, če klikneš tam ta tretji tab, ki je gor, v srednjih poročilih, ne petja, kdo so ugrabitelji, tamle, še enega baltja, desno, še enega desno, hvala. Recimo, to je gor na vezjak.com, en izmed njegovih prispevkov, ker se ful radi o tem pogovarjajo. Če greš dol naslov, ne, ker ostan tle, ki je označen, kdo so ugrabitelji RTV Slovenija in naslov, če bo kdo šel gledat, in potem je tlele highlighten. Poskušajmo spostaviti navedeno analogijo še bolj konkretno. Kaj točno si Andrej Grah, Vatmal, Uroš Urbanija, Jadranka Rebrnik, Igor Pirković, Jože Možina, Nejc Krevs, Marko Milenković in vsi ostali pomagači, verjetno pomagači prejšnji vladi, predstavljajo svoje prihodnje profesionalno delovanje, ko jim je vendar popolnoma jasno, da premišljeno sodelujejo v projektu uničenja najpomembnejšega medija v državi in so pri tem več kot očitno pripravljeni zakorakati čisto do konca. Kaj jih motivira in kaj nameravajo početi dan kasneje, če jim projekt morda ne bi uspel? Zaprav, ta projekt je ta politični prevzem RTV-a. Zdaj pa mene zanima, kako se ti počutaš, ki gledaš, ki bereš te stvari, ki vidiš, kako dejansko ljudje reagirajo, na če mene vprašaš, neko totalno moralno paniko? Mislim, v prvi vrsti mi je ful zanimiv en tak podatek. Pred kratkim mi ga je povedal kolega, omenjala so tele vse tvite, ki sva jih prebrala. V Sloveniji Twitter uporablja samo 30.000 Slovencev. Facebook milijon, Instagram milijon. In ta koncentracija teh ljudi je tako majhna, da si rečem, ok, po eni strani seveda nismo imuni na vse te zadeve. Tudi mene to prizadane, ampak ko pa vidim, da gre v resnici za neke kontinuirane napade, ki več ne služijo temu, da bi bila to neka konstruktivna kritika, ampak popolna diskreditacija, tukaj se pa za mene konča neka želja po dialogu s takim človekom in jaz se navadno na te razne članke, razne, ne vem, če se lahko, a temu lahko spoh rečemo članke, no. Blog. Zdaj, blog. Vezjak je bloger. Kakorkoli. Trenutno s takimi. In če si opazil, je to velika sinergija, recimo potem, ko imaš na tem blogu, je pa to takoj na Mladini, skratka, to je neka sinergija politično jasne opcije,
za katero se ne skriva. Ne? In jaz v bistvu nijem s tem težav. Vsi pač zaradi mene, gospod Vezjak je lahko levičar, ne, hvala Bogu, če se tako opredeljuje in tako naprej, ampak da žali pa ljudi, ki imajo morda drugačno mnenje ali pa drugačno razmišljanje, je pa pomovnoma zgrešeno. Zakaj me Boris Vezjak ni napadel, ko sem bil novinar Studia City? Zakaj Boris Vezjak ni nač rekel, ne vem, na dokumentarni film o Izraelu? Verjetno zato, ker ni ravno to njegova tema, ampak polno je nekih takih stvari, na katere v resnici se nima smisla pogovarjati, ker s tem več povedo o sebi kot o drugih. Za moje pojme je v resnici, ne vem, pa je brez veze operirati z imeni, ampak to sta dva kovanca iste zgodbe, skrajna levica in skrajna desnica in tukaj se povežeta v neko koalicijo sovraštva in frustracij. Enkrat to eruptira, ne vem, kot smo videli tamle pri kolegi Vasov v ali antisionizem ali antisemitizem in tako naprej. Hmm. Ker ne, distinkcija po definiciji torej antisionizma in antisemitizma je zelo tanka meja, ne? In tukaj jo mnogi ne razumejo dobro, ampak sodobni antisemitizem imamo dva. Eden je tisti bolj prepoznavni, recimo iz desne smeri, ki točno vemo, v kakšno smer gre, torej nacisti in tako naprej. Imamo pa novodobni tudi levi antisemitizem, ki pa temelji na tem, da treba relativizirati obstoj države Izrael. Ker država Izrael kot taka je vprašljiva, moralno vprašljiva. Ne? In tukaj se stvar gre v čisto napačne vode, kar pa ne pomeni, ne, davno od tega, ljudje v Sloveniji ne razumejo enega koncepta, se se bojo pol še glede tega dotaknila, ampak ne razumejo, da če spoštuješ sionizem, torej osnovno logično predpostavko pomena razvoja sodobne države Izrael, da a priori ne izključuješ pravic palestincev do njihove samodločbe. In to je v tem primeru. In jaz še vedno zagovarjam tu State Solution, ki je žal mrtv projekt, ampak če podpiraš pravico Izraelcem, še ne pomeni, da izključuješ pravice palestincem. In tega žal v Sloveniji ne razumemo in če se vrnemo na to, gre za eklatanten primer polarizacije, namenske polarizacije in osebne verbalne diskreditacije do posameznikov. In to je not good. Mislim, ne dvomam, da si z dokumentarcem, ki si ga imel, ki si ga pred kratkim izdal in naredil, nabral si še en poseben del gneva od nekih bolj, nemo temu reči, radikalno levih novinarjev, ki so že takle vključeni. Ampak kaj mene zanima, preden greva mogoče tja, kakšen je feeling na RTV-ju trenutno? Kakšen je občutek na hiši? Ker jaz si predstavljam, pa meni je ful dobro, jaz sem skoraj tako keun, veš, ki je z Bordoja, ki sta bila una dva, ki sta Francoza, ki sta sedela, tako sta se osedla na mizici, pa sta pila vino, pa sta se pogovarjala, zadnji je bil pa protest, pa je vse gorel, pa je bilo tako taka, a veš, to sem, jaz sem un, ki sedi, pa pije vino, pa uživa v razgledu, rezum. Ampak ti moš pa dejansko tam biti, ti moš tam biti, ti moš tam delati in me zanima z tvoje perspektive, kakšno je vzračje zdaj tam? Ja, klima je težka. Mislim, precej nelagodna, včasih na momente utesnjena. Ampak ta klima je posledica načrtnega, dolgotrajnega procesa destrukcije javnega zavoda RTV Slovenija. Javni zavod trenutno se mi zdi stagnira. Stagnira v nekem ustvarjalnem smislu. Zakaj? Nisva naredila tega preskoka na moje voditeljstvo, ampak ustavila sva tam pri mlajšim dežurnim. Ja. Zakaj? Povedal sem, da so to zelo esencialno pomembni ljudje. Brez njih ni kakovosti. In jaz, ko sem prišel, nas je bilo 5, 4 mlajši dežurni. Škaj je to? Danes je mlajši dežurn samo eden, ki more poskrbeti za vso sliko in logično, da se dogaja napake take, kot so, da je, ne vem, pod kozo bil podpisan Robert Golob. To ni bila namenska napaka ali pa kakršnokoli žaljenje predsednika vlade. Ista zadeva je, recimo, ko se mi je zgodilo v studiju, zakaj je bil tak pomp, pa se je mnogim že zgodil, da je Bobim preskočil, pa se ni noben odzval. Odzvali so se na mene, ker so si pa želeli odzvati. Ampak v tistem primeru, recimo, ko je Bobim preskočil, ko enostavno ni bilo besedila, ki bi ga jaz mogel imeti na Bobim, ena stvar je bila ta, računalnik za tisto mizo je bil na drugi strani. List, ki sem imel na drugi strani. Jaz sem bil na eni poziciji, ki se imenuje Wall komentar, kjer nisem imel pri sebi vsega materiala. Imel sem naprej tekst, nisem imel pa ravno ene vestičke, ki je potem se izmuznila in je povzročila takšno težavo, kakršno je, torej, da
jaz nisem dobil teksta, ki bi ga mogel prebrati in to je bila stiska, lej, tistih 5 sekund, ko jaz nisem vedel, kaj narediti, ker je bilo tako zahtevno, enostavno je trajalo, kot da bi bilo 1 uro. In zakaj so tako pomembni? Naši dežurni novinari so res pomembni in tukaj v tem primeru je šlo, da tista, ki je vrtela bobnarčarka, ji pravimo, je prišla vsa objokana dol iz režije, je rekla, lej, ful mi je žal, komaj dober si začel voditi dnevnik, dober te gre in mi je žal, da si zaradi moje napake, jokala se je pred mano, da je pač zadeva šla v takšno smer, kakršno je šla in potem so ljudje to vzeli kot neko stvar, kot je, da sem jaz neprofesionalen, da se ne znam, v resnici pa recimo, da se ne znam znajti ali pa kakorkoli v tem smislu, ampak recimo na BBC-ju iz tega naredijo blooper, iz tega naredijo hece po hece, lejte, kako nas smo imeli kle težave in ljudje, tudi gledalci, levi ali pa desni to sprejmejo, ne pa da se privoščljivo iz tega delajo norca, kakor se delajo določeni mediji, ki menjajo svoje barve glede na svojega lastnika. Jaz se spomnim tega momenta, ja. To je bil en izmed tvojih prvih dnevnikov, ni bil? Mogoče ene peti, recimo. Nekje na začetku, ampak to je še tista faza, ko še nisi sproščen. Jaz tudi zdaj se mi je zgodila, recimo včeraj je realizatorka na dnevniku imela napisano kamero 2, pa je po nesreči rekla kamero 3, pa sem jaz sam odreagiral, takoj sem videl, pa še ona pa rekla, v slušalki se obrnem in no big deal, veš. Ali pa ne vem, se je zgodila, bila nova lektorca, in to je sicer izkušenejši bolj vejo, da ni smiselno spreminjati teksta, ko se že bere. Ker se zgodi, da na bobnu se pol tekst obrne. In se mi je zgodil, berem in kar naenkrat se tekst obrne in pol se pač nekako rešeš, ker se moraš rešiti. Ne? In se mi zdi zadnje 2 leti, kar sem v resnici voditelj poročil, sem se nekako že tudi dost izbrusil, da znam nekako odreagirati, ampak vedno se lahko presenečen, vedno kaj dol pade, uno, tretje, ni bobna, ni niskov, ni lektoriranega besedila. In tist dnevnik je bil pač takšen, kakršen je bil, za kar se v resnici še zdaj mi je žal in se opravičujem gledalkam in gledalcem, ampak treba iti naprej in jaz mislim, da sem dobil tudi eno suvereno kožo iz tega. Kaj hočem reči, da se vrnem na destrukcijo javnega zavoda? Postopoma se je zreduciralo ljudi tam, kjer bi morali biti jih več z leti na manj. In tehnika, tehnični support, ljudje, ki bi rekel, mlajši novinarji, realizatorji, tonski ustvarjalci, vseh teh ljudi, ki bi jih moralo biti v srcu informativnega programa, če dalje več jih je bilo, če dalje ven. In ta kadrovska stiska ni sam posledica, ko bi rekel, zdaj pa je vse hudo zaradi tega vodstva. To je posledica dediščine večjih vodstev, ki so denar porabljala za neke druge stvari, ki bile bolj smiselno, da se jih porabi morda v tem projektu, da se okrepi, ker srce vsake televizije je informativni program in v informativnem programu krčiti stvari je nesmiselno in neproduktivno in v tem smislu moram reči, da klima ni prijetna, je pa res, da jaz sem od nekdaj bil vedno korekten z vsemi sodelavcemi in verjamem, da se z vsemi dobro razumem, morda so posamezniki, ki se ne strinjajo ali pa v tem nekem svojem sindikalnem boju vidijo mene na drugi strani, ampak moram izpostaviti eno dejstvo, da stavka poteka že skoraj leto dni, 3-krat je prišlo do te neke zaostrenosti. In tudi sam se pač moram postaviti v vlogo, ki je zelo težka. Biti nekje vmes, torej med sindikatom in vodstvom, zastopati interese enih in drugih, torej biti del tega, ne, vodstvo se spremeni, bojo prišli drugi in tako naprej. Jaz pa moram z kolektivom sodelovati. In jaz sem se recimo v prvi fazi potem se tako nekako išlo, da recimo pri prvi stavki sem bil na strani sindikatov, oziroma sem podporil izrazu solidarnosti s sindikatom, potem sem se pač odločil za drugač, vedno nekak mora človek krmariti med različnimi, tako rekoč, ekosistemi RTV-ja in zahtevno je bilo speljati vse te stvari v smislu, da zadovoliš vse apetite vseh, krati pa je moje vodilo osnovno, da želim samo profesionalno delati, v katerih okoliščinah že smo. Problem je itak ključen, da mi izgubljamo gledalce tako in tako. To je problem, ki se ne bo rešil z odstavitvijo tega vodstva, pa tudi enkrat bo pač to vodstvo šlo in bo prišlo drugo, ampak to so resni izzivi, s katerimi se moramo boriti. Zdaj, kar se tiče stavke, pa tako, vedno potem iz te stavke
parcialni interesi so tisti, ki prevladajo. Par tistih treh morda sindikalnih borcev bo nekaj imelo tega, ostal del kolektiva, pa razen tega, da bo rekel, o, si bil priden, si podprl stvari, pa ne bo imel od tega nič. In meni je žalostno, imam recimo kolegice, ki so v maski, torej maskerke, v skoraj najnižjem plačnem razredu, imamo lučkare, imamo tonske mojstre, snemalce, ljudi, ki so ključni za to, da ta institucija obstane, za njih se nihče ne bori. In ko bi ljudje pri tej stavki zares imeli iskrene namene, da bi izboljšal položaj vseh ustvarjalcev, 2200 ljudi na tej instituciji, potem bi se tudi vnovič jaz vedno odločil za to, da se pač stavka zgodi. Ampak v primeru, da se pa zastopa samo neke interese posameznikov, je pa to težko zastopati, oziroma težko razumeti vse mehanizme v tem delovanju tega. In jaz pričakujem in tudi si želim, da bomo vendarle kdaj tudi ljudje znotraj te institucije znali skup stopati za interese vseh, ne posameznikov in peščice. In zato se mi zdi tukaj malo ta zadeva, no, v duhu jaz razumem, stavkal je samo en sindikat od treh sindikatov, škoda je, da ne znamo tukaj se pač povezati in znamo poskrbeti drug za drugega, ne pa samo za svojo korist ali pa ne, za svojo rit. In žal mi je, no, da te stvari se ne uredijo tudi na tem nekem sistemskem nivoju, da se združejo celotni ustvarjalci javne radiotelevizije. Ja, mislim, je čuden to gledati, no, ker po eni strani recimo od novinarja, kakor je Vezjak, nekak, ne, on je rekel, da če v taki zadevi, če se ne opredeliš, ne, si se opredelil za drugo stran. Ja. Ne, on je v bistvu tebe in druge, ki jih je preumenil, postavil kot na nek način proti. Njega v resnici verjetno ne zanima niti moje delo, niti način ustvarjanja, niti mojih izdelki, bodi si za poročila, bodi si za odmeve, za infodrom, ki so zelo pomembni tudi za izobraževalni proces. Verjetno njega to ne zanima, niti ga ne zanima moje ustvarjanje za Studio City, verjetno ga ne zanima tudi moje oddaje verskega uredništva na programu Ars, besedna artilerija, tako da kle v resnici ne gre, njemu v tej narativi očitno pomaga ta želja, da mene pač predstavi v takšni luči, kakršne me predstavi, ampak jaz sem z veseljem pripravljen z njim iti na kavo in da me človek spozna v drugačni obliki, kakršni očitno ima iz pozicije kavča v Maribor o meni. A misliš, da je recimo ta stavka samo še nek samo še nek del neke te širše borbe in širše bitke za oblast, za moč. Ker po eni strani ne, RTV je pomemben z vidika tega, da je prisoten v toliko in toliko domovih ljudi in je nek filter med surovimi informacijami in potem interpretacijo teh informacij, katere stvari pokažeš, katere ne pokažeš. To vse je pomembno pri oblikovanju nekega javnega mnenja. In vsi vemo, da recimo, ko je na oblasti desnica, v bistvu novinarji zelo dobro upravljajo svoje delo. Ko pa se ta pozicija moči zavrti nazaj na levo, ne, tako je zdaj, z Robertom Golobom, pa poslušamo zgodbe o tem, kako je Urška Klakočar Zupančič posvojila neko opico v Afriki, problem je, če se spet mičkeno odpira ta problematika nekega odprtega računa v Romuniji in tako naprej. Ne. Vse se nekako, imaš občutek kot, da novinari spijo. In tukaj je tudi moj problem, ko gledam recimo ta poročila, pa vidim vse te priponke, pa ljudi v studiju. Ne, to se meni zdi, mislim osebno, kot meni se to zdi kompletno neprofesionalno. To je tako, kot da bi jaz na osvežilni fronti izkoristil tisto platformo za neke svoje cilje, da bi ugrabil informativni program, kot rekel si, ne, en od treh sindikatov, boh ve, koliko ljudi je tam zraven, ki stavka, da bi si jaz kar podjarmil informativni program v prime time ob sedmih začer, pa ne vem, MMC, RTVSI, spletno stran, da tam objavljam svoje zahteve, stavkovne zahteve in čist v bistvu dejansko izkoristim neki javni medij, ki naj bi bil od vseh, zato da uveljavljam neke svoje zelo očitno ideološke probleme. Ne? Ker ti tudi govoriš o tem, da se je RTV uničval.
in da se ga je podhranilo, se pravi, kadrovsko in tako naprej. Ne, ja, to je res. Men to ne zgleda, kot da je tem ljudem mar za RTV. Men to zgleda, kot da te ljudje izgubljajo eno določeno količino moči in neodgovornosti, ki so jo bili navajeni, in jim ni všeč, da pa zdaj je nekdo drug, ki pa lahko ene stvari naredi mičkem bolj po svoje. Ja. Pa ne neprofesionalno, ampak samo z drugega zornega kota. Mm-hmm. Ker, lej, vidimo in profesionalne in neprofesionalne prispevke tako, ko je vodstvo eno ali pa drugo. In ta argument, da je pa zdaj kvaliteta, pa jaz gledam večerna poročila že nekaj časa, pa se ne morem strinjati, da je kvaliteta res, res padla. Mm-hmm. Ne morem se strinjati s tem. In se mi zdi bizarno, da govorimo o nekih padajočih standardih in druga leta, drugi letnik novinarstva, prispevkih in tako naprej. Tudi zato, ker to nekako od jemlje stran od tvojih dejansko nekih širših argumentov stavke. In ne vem, men osebno je to tako bizarno. Tako bizarno in ne, predvsem izgleda v veliki meri neiskreno. In imam problem, ko vidim novinarja oziroma voditelja poročil z broško RTV Smo, ker se začne sprašovati, a je ta človek objektiven? A stvari, ki prihajajo do mene, a so sle čez nek čim bolj objektivni filter, ali dobivam propagando? In ko enkrat vzpostaviš tak dvom, pa ga v bistvu tudi gradiš s tem, ko rečeš, lej, Nate Krevs, on je od Janše, Valentina Plaskan, ona je od Janše, a ne, vsi so od Janše, spet ustvarjaš, v bistvu uničuješ kredibilnost poročil. Popolno. In si jih uničil povsod. Uničil si jih s svojimi ljudmi, z broškami in uničil si jih s takšnimi, recimo, insinuacijami. Mm. In zdaj, ja, seveda zgublja kredibilnost. V bistvu ne vem, kaj bi kle dodal, ker mi je to... Dejstvo je, da te stvari se pač morajo urediti tako ali drugače, ampak na koncu je pač ustavno sodišče, ki bo zdaj razsodilo in tako naprej in ta debata je šla širom povprek na politični prostor, tako ali drugač. Dejstvo pa je, da moram reči, no, da je pomembno, da javna radiotelevizija ima Studio City in da ima vdajo, ki je nek antipod Studio City. Ne na način, zato bi se tudi jaz sam recimo ne bi lotil teh stvari na tak način, da se torej kar požge vse pa ukinja vdaje in tako naprej. Ne, kakorkoli Marcel Štefančič pač je neka ikona v medijskem prostoru in bi si želel, da se mu jo da prostor. Hkrati pa naj se naredi nek antipod tega Studio Slovenija, pa naj bo tam nekdo drug svojo, ne vem, pa naj ima Vida tam recimo oddajo svojo, pa tako naprej. Ampak, kaj želim povedati, jaz bi prostor pluralno razširil, ne ga pa spravil v nek kot, v katerem bi rekli, zdaj pa peščica želi svoj interes na tak način. Priložnost morajo dobiti ljudje. In logična pot moja, recimo, mi ljudje očitajo, pa ti si kar naenkrat prišel, pa inštaliran od zunaj, pa ne vem kaj. Jaz sem bil na povabilo odgovorne urednice Manice Janežič Ambrožič, nekdanje urednice, povabljen, da po vodenju, torej ko sem zaključil z vodenjem Infodroma, torej po letu 2020, da leta 2021 prevzamem vlogo voditelja jutranjih poročil. In po logičnem poti jutranjih poročil so sledila poročila ob 13, so sledila poročila ob 17 in na koncu seveda sem sprejel tudi vlogo voditelja Slovenske kronike in osrednjega dnevnika, ker je to neka logična pot posameznika in tukaj nisem nič prehiteval, ampak v hierarhični poti nadaljeval skozi neko karierno ambicijo v javnem zavodu RTV. In to morda je tisto, kar nekako ne razumejo ljudje, hkrati pa se zavedam, da bi jaz moral čakati na priložnost voditelja dnevnika 20-30 let na ugol. Jaz mislim, da imam prihodnost tudi še kje druge, v drugačni obliki, na drugih področjih in enostavno gre za to, da jaz svoj trud, ki sem ga vložil v to, da bodi si javno nastopam, bodi si vodim pogovore, bodi si delam intervjuje, bodi si ustvarjam različne vsebine od otroških, verskih, zdaj še dokumentarni film. Enostavno moja želja je, da bi profesionalno ustvarjal in da mi pri tem ne bi nihče pretirano motil. No. Ampak vidim, da pač enostavno ljudje se v delo zaganjajo. Zdaj,
verjetno je tudi dober, ker s tem naredijo tudi neko mi reklamo. Hkrati pa dobim tudi toliko enih pozitivnih sporočil, zgodb, ljudje, ki enostavno neobremenjeno želijo samo slišati poročila, slišati informacije, ki se dogaja doma in po svetu. In to je moje edino vodilo, enostavno biti korekten, spoštljiv do vsakogar na drugi strani. Meni si ima zanimivo, kaj bi se zgodil z sporočili ti zdan, ko je bila stavka, če vi ne bi v bistvu upravili svojega dela? Kaj bi bil črn zaslon? A je bil to cilj? Je bil cilj dejansko, da ljudje ne gledajo poročil? Ja, verjetno je to nekak cilj tega, da pa se ti zdi, da ker ste vi dejansko to pol naredili, ste se postavili njim po robu? Mislim, jaz nisem tega videl tako, jaz sem predvsem videl to kot mojo dolžnost kot voditelja dnevnika. Kot, če te pokliče informativni program urednica in če zahteva, da upraviš svojo službo, svojo nalogo, sem jo jaz pripravljen opraviti. In tukaj mogoče so malo tudi niso pozorni vsi, ne? V zakonu jasno piše, da nihče ne sme ovirati stavke, nihče pa tudi ne sme ovirati ljudi, ki so se odločili, da bodo delali. In če sem se jaz po zakonu odločil za eno stvar, enkrat sem se za eno stvar odločil, enkrat za drugo. In je prav zanimivo, enkrat se me lotijo levi in enkrat desni. In prav vidiš, kako je stvar razdeljena. Vodstvo desni, sindikat levi, čutiš, razumeš, kako smo kot narod polarizirani. Janša, Kučan, Uno, tretje, Izrael, Palestina. To je ista zgodba, ideološko jo bomo takoj postavili na UN subjekt, čeprav vam lahko povem, da je katerakoli slovenska levosredinska vlada bistveno več sodelovala z Izraelom potihom kot katerakoli desna. Tako da te stvari moram reči res, da se morajo urediti, ampak na nek drugačen način, na način sinergije in želje potem, da ustvarjamo dober program. Ne pa zato, da še naprej gonimo neko ideološko podstat, ampak jaz mislim, da je to tudi nek širši problem, da smo Slovenci komaj, ne, v resnici 30 let stara demokracija, dobrih 30 let in da se moramo še veliko naučiti in da se tudi ne znamo sami pošaliti na svoj račun, da predvsem v drugem človeku prej vidimo nekega konkurenta kot pa človeka, s katerim bi lahko rastel. Tako da v tem smislu moram reči, no, da se moramo še veliko naučiti in veliko prehoditi na tej demokratični poti, da bomo lahko neka moderna, sodobna, zahodna demokracija. Nekaj si omenil časovnico, da smo mlada demokracija. V bistvu zdaj si pa prišel iz ene v bistvu zelo stare države, pred kratkim si pa tudi naredil dokumentarc. Me zanima, a misliš, da bi pod kakšnim drugim vodstvom bi ti pustil to narest? A si imel zdaj kakšne... To je zelo zanimivo vprašanje. Bombončke so ti pustili, si se nabral kakšne, kako se tem reče, good boy points, da so te poslali. Kako je prišlo do tega vsega skupaj? Ja, definitivno nekako je tudi odgovorna urednica videla, tudi sam pišem znanstvene članke na to temo, sam se skušam predvsem od zunaj pozicionirati glede bližnjevzhodnega mirovnega procesa med Izraelci in Palestinci kot človek, ki to študira, ne kot le teolog, ampak kot tudi novinar, in posameznik, ki se tja odpravlja, ker moj glavni modus operandi je, da če želiš razumeti neko državo, neko regijo, kamor se odpravljaš, moraš to tudi postati. Če greš v Makedonijo, moraš postati Makedonc. Če greš v Izrael, moraš postati Izraelc. Če greš na palestinska ozemlja, moraš postati Palestinec. Ker se tako, ko se uživiš v njihovo vlogo, ko gledaš na svet iz njihove perspektive, probaš lažje tudi razumeti stvari, ki njih obkrožajo, njihove tegobe, s katerimi se srečujejo. Tako da v tem smislu zdaj, a bi jaz dobil to priložnost ali ne, jaz sem že kot mlajši dežuren štrlel ven in zdaj ne želim se, da to izpade kot neka samohvala, ampak že zelo zgodaj so mi skušali določene peruti enostavno porezati. Kako je to zgledalo? Pa tako bom rekel, no, jaz sem veliko dal predlogov, pa kar potem na mail ne odgovorijo uredniki, ali pa rečeš, bi tole prišel posnet, ali pa enkrat v enem dnevu sem imel 3 prispevke, pa sem pa rekel, ne, jutri pa ni treba kar nač 3 prispevke in naredil v celem mesecu. A veš, take zadeve. Bil sem zagnan, jaz sem imel željo dejansko narest. Ne vem, enkrat sem računal, sem imel, ne vem koliko, 35 prispevkov ali 40 v enem mesecu. A veš, to je poprečno, ne, več kot 1-2 skor prispevka na dan in
pa plus še vklopi, javljanje v živo in tako naprej. Vedno me je to zanimalo, vedno sem želel pustiti srce. Dokler sem videl, da vse, kar je bilo na koncu neko trpljanje, a vse v redu, njega lahko pokurimo za vse. Tako, ko je v političnem žargonu skuriš človeka, ga uporabiš za neko agendo, potem ga pa skuriš pa rečeš, a zdaj ne pa čaka 20 let, da bo vodil dnevnik. Ne, enostavno, jaz sem jasno izrazil svojo željo, kaj si želim in mislim, da pač tudi odgovorna urednica je trenutno razumela, da se s tem ukvarjam strokovno, znanstveno in mi je dala priložnost, da, da odpotujem v Izrael na stroške javnega zavoda RTV Slovenija, ker tukaj zdaj se ful enih ugiba, na kakšne stroške sem šel pa gor dol. Je se pa pravi, še en... te ni plačal Mosad. Ni me plačal Mosad, je pa še ena stvar. To je bila ful boljša zgodba, drugače. Vem, sorry, se vem. Dej, imaš izmisel kaj. Se ne razumejo slovensko. Borisa Vasova moram zdaj, kaj bi rekel, malo razočarati, ampak ker me je pozval, mislim, da me je na Twitteru me je pozval, ne, da moram tudi, pojasniti, kako sem RTV in Nec Krivs morata pojasniti, izvor financiranja. Sponzorirana potovanja Nejca Krevsa v Izraelu. Zdaj moram tako povedati, ne, da smo si na jasnem crystal clear. Jaz sem Izrael lani dvakrat obiskal. Prvič je bilo to skupaj s snemalcem Silvom Plavcem in sicer v času začetka vojne v Ukrajini. Takrat je Izrael v posebni operaciji tudi predvsem na humanitarnem področju veliko pomagal Ukrajincem, ker je tudi druga največja evropska skupnost judov v Ukrajini živi, tako da ne, neka pomoč tudi svojim in tudi omogočili so azil, da katerikoli Ukrajince lahko preselil v Izrael, po vojni pa se potem pač lahko vrne nazaj v Ukrajino. Zdaj, jaz sem šel takrat Israeli Press Association, lahko tudi pogledamo na računalniku, gre za organizacijo, ki nudi evropskim novinarjem, Israel Press Association, organizacija, ki torej nudi evropskim novinarjem, takrat so bili povabljeni novinari iz ORF-a, bili so povabljeni novinari iz BBC-a, pa iz RAI, skratka, iz različnih nacionalnih radiotelevizij, da obiščemo Izrael. Zdaj, oni so rekli, zdaj ne vem, če je to ta stran, ja, ampak mislim, da tukaj je bolj akademski vidik, ne, imajo za akademske izmenjave, imajo novinarske Foreign Press Association. Izmenjave, zdaj različne, ampak zdaj ne vem, a je to del, mislim, a da je non-profit. To... Možno, da je non-profit organizacija, skratka... Zdaj moramo najti, da niso to neke Mosadove laži. Ja, evo, EIPA, tole, čakaj, EIPA, European Press Association, ja. Europe, Press Association. To. Ok. so čudne strani. To. Evo, tlele je, spodna stran. Aha, evo. Tako da... Your connection is not private. God damn, Mosad. Pejmo sen. Okay. To zgleda full sketchy. To zgleda kot nek fake stran, ki bi jo jaz naredil, če bi bil izraelski agent. So this is fake news. No, skratka, oni so nam poslali na izmenjavo in mi smo takrat obiskali praktično Izrael od Golanskega višavja na severu, okupiranega Golanskega višavja, Boris Vasov, do juga, do Eilata, kjer smo obiskali potem še tudi območje ob meji z Gazo, bili smo v Jeruzalemu, Tel Avivu, Ako, različni konci in kraje države in oni so tudi na začetku nam lepo povedali, pač mi vam bomo predstavili državo, zdaj pa kakšno si boste pa vi mnenjem ustvarili, kako boste pa vi poročali, je pa vaša stvar. Mi vam damo na razpolago ljudi, mi smo govorili s politiki, diplomati, ministri, imeli smo na voljo različne resurse, da smo lahko obiskali različne konce, ampak bistveno je bilo in to mi je bilo zelo všeč in hkrati se tudi zavedali, če imaš ti take medijske hiše zraven, kot so bile v tem zgodbi, da ne morejo oni svoje propagande kle, razumeš, turiti zraven. Ne. Tako da mi smo imeli se klep... Zdaj, da je bila to neka Potemkinova vas, ki so vas pelali, kako alete, kako je lepo v Izraelu. Veš kaj, glede na to, da so rakete v tem času letele iz Gaze proti Izraelu, jaz mislim, da bi težko rekel, no, da pa take stvari, tudi sam sem bil že večkrat prej osebno ali pa s prijatelji v Izraelu in moram reči, da stvari sem že prej tudi sam preveril takšne kot so, tako da ni zdaj, da je ta
organizacija naredila ključen vtis na men. Oni so mi omogočili, da sva Silvom Plavcem, snemalcem, torej obiskala državo in da so lahko predvsem posnela čim več materijala. Da so lahko izpostavila sociološke, kulturne, vojaške, politične vidike judovske države. In potem so bile predčasne parlamentarne volitve razglašene za 1. november na vse svete, ko smo v bistvu skupaj spet s Silvom snemalcem se odpravila v Izrael, takrat sva poročala tri dni sva bila v Izraelu, takrat sva bila pa bolj v Tel Avivu in sva pokrila bolj ta politični vidik države Izrael. Zdaj jaz imam klele ob seb enega mogoca, tega lika, ki se ga mislim, da marsikdo mal boji. Jaz ne vem, a ga mi vidimo ali kako je s tem? Mišim gor, ga moram tako dati? Tako je, k obrazom, mišim gor. Evo ga, Benjamin Bibi Netanjahu. A je 3D natisnen? To je v bistvu parody, ne? Veš, kao King Bibi, ne? Lahko vidim. Ja, to je King Bibi. V bistvu, to je... Ja, obtežen. Ja, obtežen. To je pa, mi je poslal en kolega iz Areca, novinar, ki je levičar... Čekaj, lahko damo tlele zraven Pepe. Lahko, lahko. Levičar po duši, a veš, in se ukvarja s to art sceno in je naredil kao posmeh, razumeš, lega, človek je pozlačen, razumeš, King Bibi, uno, smo včasih kralja Salomona, Davida, skratka, v tem hecu, ker je vendarle Bibi Netanjahu pustil velik pečat v zadnjih 10-15 let v zgodovini Izraela, vendarle velja voditelja z najdaljšim stažem v zgodovini judovske države. In na teh volitvah sem v resnici torej poročal o njegovi vrnitvi. Zdaj, nisem poročal, dokler nisem imel končnih rezultatov, ker je bilo zelo tesno, ampak predstavil sem vse plati, dobil sem celo izraelskega premijeja, takrat je Jirija Lapida, njegovega tekmeca. Tako da Tel Aviv je bolj liberalno mesto in tukaj sem bolj imel, ko bi rekel, bolj to levo sredino ali pa bolj sredinski del volivcev, ker Jeruzalem je bolj tisti konzervativni del, to sta v tej 9-milijonski demokraciji dva razkoraka med enim svetom, ki je bolj naravnan nacionalistično in drug, ki je bolj liberalno naravnan. In ker sva midva letela na Tel Aviv, je potem bilo tudi lažje teh treh dneh, ko smo imeli intervjuje tudi na univerzi v Tel Avivu z Udijem Somarjem, političnim analitikom, pa z novinarjem Hareca, Giladom Halpernom, enostavno pa pogovore z ljudmi in tako naprej, pa ujela sva premijeja na ulici Tel Aviva. Skratka, bila sva skoncentrirana v tem delu mesta, ne, in že tukaj torej ni bil fokus v Netanjahu, ki pa se je seveda pač povspel na oblasti. Se spomnim, oni nimajo volilnega molka in 1. novembra je bilo ful zanimiv. To so bili je bila ena gospa, ki je imela po domofonu in se drla rak Bibi, pomeni samo Bibi, samo Bibi, po Tel Avivu, razumeš, v delu, ki je najbolj liberalna, skratka, res vidiš, kako se klešejo različna... Tako, da bi šel Make America Great Again kapco v Kalifornijo. Recimo. Okay. Na to varianto, ker tudi Netanjahu je nek prototip klasičnega republikanskega politika. Uh-huh. In ja, 73-letni prekaljen maček desnice je ponovno presenetil sestavu vlado, 37. po vrsti, ki sicer velja za najbolj desno vlado v zgodovini države. In bilo je zanimivo. Takrat sva tudi posnela veliko materijala, ki sem ga potem lahko vključil v dokumentarni film. In zdaj, evo, to je vse čisto, kar imam. Dve ekspediciji v lanskem letu sta dali dokumentarni film Med mleko in naver o 75. obletnici nastanka judovske države. Skratka, vse skupaj sem bil recimo, da 10 dni v Izraelu, v prvi rundi 7, v drugi 3. Bil je to intenziven program, ki smo ga imeli v prvi rundi in bilo je veliko zaposnet. Medtem, ko v drugi rundi sva bila pa bolj skoncentrirana le na en ta segment, torej politike, in je pač bil potreben čas, da vse skupaj to sestavimo, pa skupaj z arhivom združimo neko celoto. Se pravi, ni na kakšen črni račun iz Romunije prišel, kakšen denar iz kakšnega podjetja, ki dela bejgle ali pa kaj tazga. Ali pa kak košar vino, recimo. Ja, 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 recimo, to se sliši dobro. Ja, mislim, meni se je zdel, hvala, ki sem mi povabil takrat na premiero,
Napolnili smo dvorano. Pa sem videl, da smo hvali. Spet se hvali. Pol je bilo zanimivo, ker sem videl, da ti je tam od en, kot tudi njih moj največji fan. Pa zanimiv, kle se pol združijo te, ne? Antisemiti, pa antisionisti, pa, ka bi rekel, neke določene kvazi naci tvorbe v neko celoto. Kle se poveže skrajna desnica in skrajna levica v koalicijo antisemitizma in antisionizma. Boris Vasev pa Aleš Ernecar. Recimo, evo, jaz vidim to koalicijo zelo zanimivo. Združena. Združena, ja. In pol se pridružajo še drugi liki v to celoto. No. Rad pa Maleša. Ja, in, ampak tako se mi zdi recimo 50 minut, ne, to je ful, res zakomplicirana tema, Izrael je ful zakomplicirana tema in mi je dosti logično, če si šel od začetka, nekako od začetka do trenutne situacije. Mislim, pa eni strani res se nisi spustil v neke ful kontraverzne teme okoli Gaze, okoli Palestine, se mi zdi, da je bilo to tako sicer, a ne, si o tem nekaj povedal, ampak nisi pa zdaj, ni pa to prevzelo tvojega dokumentarca. Ja, vendarle se mi zdi, da takoj, a ne, da takoj če nisi ekstra kritičen do Izraela, ne, si zionist, a ne. Kle je ta paradigma, ker jaz sem... Ali si pa žid celo, ne? Jaz bi rekel, da eni bi ti celo rekel, da si žid. Če se ne strinjaš z njimi, si lahko samo žid. Pač ni umestnega koraka. Kle je tudi zanimiva paradigma, ne, v kontekstu tega, pa mogoče samo eden dokumentarni film od nazaj, ko sem jih gledal, v Izraelu na nacionalni radio televiziji, zelo malih je bilo dokumentarnih filmov, ki so vzeli kontekst Izraela, ampak se niso a priori tudi spuščali direktno v kontekst palestincev. Zaradi tega, ker je v Sloveniji znana ta paradigma, da če govoriš o Izraelu, moraš vedno govoriti v kontekstu palestincev. Ja. Drugače ne gre. Mm. Ni šanse. In Izraelcem sploh ne damo priložnosti, da bi njihovo demokracijo sploh nekak razumeli ali pa je poskušala razumeti, ker vendarle to so ljudje, ki so prišli iz 150 različnih držav in danes tvorijo 9-milijonsko edino demokracijo na Bližnjem vzhodu. So prišli v to regijo, v to pokrajino, v deželo, ki je bila a priori sovražna proti njim. Tako je že vojna za neodvisnost je pokazala, da je 5 arabskih držav šlo napad proti njimi. In tukaj je ta problem, ker enostavno Izraelcem nismo v nobenem kontekstu dali priložnost. Jaz sem rekel, gremo zdaj v kibuce predstaviti. Gremo predstaviti to socialistično idejo Izrael. Izrael je bil prvih 30 let socialistična država. Ja, kibuci so bili v bistvu skoraj komunistični. Ja, dejansko, praktično. Dejansko si imel delavsko komuno. Ja. To je res. So delovske komune. Ja. Pa imaš pa še mošave, to je pa še ena, ko bi rekel, verzija tega. No. Skratka, jaz sem tudi te družbene aspekte tega zajel, da imaš tam, ne vem, imaš ti falaška skupnost, to 120 tisoč dejansko temnopoltih judov, ki so prišli iz Etiopije, v katerih bi človek rekel, čaki, kva? Judje iz Etiopije, kva? Razumeš? In ker smo že pri Mosadu, v bistvu je bila ful dobra zgodba o tem, kako, ker en od nalog Mosada je tudi, da pomaga... skupnostmi po svetu. Tako. Preprečeva terorizem, pa tako. In tudi, se pravi, judovskim beguncem. In to, kaj si razlagal, Etiopija, recimo, ogromno te skupnosti je takrat šlo iz Etiopije v Sudan, kjer so takrat ostali... Tako, operacija Salomon, mislim, da je bila. Ne, točno, kaj se imenuje, ampak Netflix je naredil en film, kaj se imenuje Red Sea Resort. Ja. Kaj so hotel fejkal. Fejkal so cel fucking hotel. Ja. In to so, mislim, da počeli en let, ali koliko cajta, ali celo več. 10 mesecev, ali nekaj tazga. In to, kar so tovornjaki do hotela, vmes so bili kao turisti tam. Noro je bilo. Pač Mosad je odprl v Sudan. Ne, v Sudanu. Kje je točno? Ob morju. Ja, zdaj pa nema, je Sudan ali Uganda, ali je... Skratka, odprl so hotel, naredil so hotel, kjer so dejansko ljudem so dal polni, ko ste može reče, polni... full time, all inclusive. All inclusive. Imel si zajtrk, imel si kosilo, spal si tam, bazeni so bili. Če sva glih pijači, a mi dva lahko odprava nekaj osvežilnega. Čakaj, ja, dej. Veš kaj pa, si že prinesel? Jaz bom naredil, pivo, ne? Evo, se mi dva lahko 5-sekundno pauzo narediva, zaradi tega, ker jaz... jaz malo tale ušeska, malo spočijem. A tebe nič ne tole orang? To ste vi, amaterji, mi, tvoje profi, smo navajeni. Jaz radijske vdaje, delam pol ure, razumeš, in dam ušeska dol, pa je, ne. Ja, nič Čeha bova, ne? Staro pramen. Jaz sem ful agnostik, kar se tiče piva. I don't care.
tako da nisem... Škaj, jaz sem prav nekaj... ne vem, kaj pijem. Nekaj barvnega sem tako vzel, zdaj ne vem, kako razgleda granata. Staro, to misliš, granat. Da je z granatnim jabolkom. Lega, enkrat, dvakrat gre v Izrael, pa je že militant. Lahajm. Lahajm, na zdravje. Čeprav na veliki petek, a se to spodobil. Alen Koman jezen nam. A je to temno pivo? Ja, piše, da je neka semi varianta med temnim pa... Škaj sem to neš na roko, sem se ga hotel zlit. Fucking geni. Dobre, fin je. Po moje je neka temno pivo. Hvala. Bi lahko iz Izraela prinesel, kakšno izraelsko pivo? Lahko bi Makabi. Ful dober per. Ja? Sam viš kaj v Izraelu je drag per. Mm. Mislim, tam je nek 6-7 evrov. En. Razumeš, takle je ono varianta. Ja, štekam, ja. V Izraelu so stvari drage. V Izraelu so stvari... Viš kaj, oni imajo BDP, tak je Francija. Razumeš, presegali so zdaj Francijo, pa so po velikosti primerljivi Slovenijo. No, malo so večji, tam 25.000 plus. Da končava zgodbo, hvala, ker so to odprla. Skratka, Mosad je odprl, ustanovuje hotel, ja. Zato ker so, se pravi, iz Etiopije v Sudan so bežali etiopski judje, oziroma židje, da ne bo kdo jezen. Niso dejansko so se probali sudansko vlado oziroma dogovoriti na takrat, tako niso želeli in kar so naredili je točno, kot si ti rekel, čez dan so tam furali hotel, čez noč so pa s kombiji šli do, do teh taborišč, pa jih, jih pobrali, jih odpeljali nazaj in jih poslali na ladjo mislim, da je to skupnost Beta Israel, tako se jim reče, no, tem, ka bi rekel, falaškim judom. No. Niso bili Sigma Izrael. In jih je tudi Benjamin Netanjahu, jih je, ka bi rekel, je na svoje stran Gadija Javerkana, to je enega etiopskega, ko bi rekel, etiopsko-izraelskega politika, ga je dal v svojo stranko za to, da bi bazo, ko bi rekel, teh falaških judov povečal. Wow. Tam se mi zdi, da je res najbolj pomemben to, da si živ. Operation da si... Moses. Hodo. In pazi to, skor so jih razkrinkali, ker je en tuj, mislim, da je do, ne vem, do šefa hotela ali do ne vem, do koga je pristopil en tujec tam in je rekel, vi niste evropejci. Sam žide sem videl, da tako lepo narežejo neko specifično solato. In bo tako pač po, skor so jih razkrinkali, glede na to, kako je bila solata narejena. O mater, pa to je bil po moje kak bizarne, nemški bizarne, turist, mar, boh, nemški kaj, turist kak bivši nacij. Ali si predstavljaš, da te solata potopi? Mislim, no, da je bilo, a ni Mosad rekreiral celotno situacijo okoli Kennedyjeve smrti, asasinacije. In da so, mislim, da fact checking me, please, da je to totalen bullshit. V smislu... Oni so želeli vedeti, kako, a je lahko Oswald iz takšne razdalje... Ustrelil, ne? Tok hiter izstrelil, mislim, da 3 ali 5 strelov in ubil Kennedyja. Ker vsi vemo, tist magic bullet, kako naj bi tista... Mm-hmm. Kako naj bi tista letela. Ja, da ne bi delala, ne vem, 180 stopin v vinke, kugla, ne, pa pol nazaj, pa sem pa tja, ne. In mislim, da so prišli do zaključka, da ni šans. Ni šans, da bi en strelec lahko z take razdalje, z tacega kota, na tak način ubil Kennedyja. Tako da so takrat, mislim, da so spravili vse najboljše snajpere, ki so jih imeli v državi, da so probali rekreirati, se prav to, Kennedyjevo vožnjo in potem te hitre pet ali tri strele. Mislim, oni so si v bistvu ime naredili s tem zelo glasno ugrabitvijo bivšega nacističnega zločinca, arhitekta holokausta Adolfa Eichmana. Pazi to, oni so njega v posebni operaciji v Argentini. Najprej so ga opazvali, ker mislim, da je bilo tako, da je njegov sin je pa dejtov z Judinjo. Tako. In tako je ona sploh pomislila, čaki malo, kdo pa je to, ne? Kaj bo še bolj zanimiv? Ona je povedala svojemu očetu. Ja. Njen oče je bil slep. In dejansko ta informacija je prišla do Izraela, najprej mislim, da do Američanov, ker so to malo... Ker niso ne s tem imeti nič, ne? Ker valjda, tam ti nek slep človek razlaga, ej, da je jaz tam... mislim, da je v Argentini je Adolf Eichmann. Ampak Izraelci so pa dejansko rekli, ej, dejmo to preveriti. In so šli dejansko preveriti, kaj so nadel v Argentini opazovali, on je bil tam Adolfo, ne vem, kako je bil že skratka, pod drugim imenom je živo, on je bil delac v tovarni. In vedno je imel isti habit. Se pravi, šel je na avtobus, prišel in oni so ga opazovali. Se je tudi film dobro potem narejen. Operation Final? Tako je. Finale, ne final. Dober film, res, fajn. In
Oscar Isaacs, mislim, da igra. Mislim, da ja. Je super. In je in pol ga ugrabil, ne? In pol tudi, ko ga ugrabil, ne? Bilo zanimivo, ko so šli ga preveriti, a veš, če je on toliko enih vprašanj, toliko niso bili sigurni, niso imeli veliko časa in hkrati so se pa zavedali, da zdaj mora pa njega spraviti na letališče pa domov. Napil so ga, oblekli v pilota izraelske vojske, ja? Tako rekoč, ali pa izraelske družbe. Tako je, rekel, nujno, ni vojska. Nujno moramo ga spraviti, a veš, napil se je, lejte, dajte ga leže tam in uno... Ker Argentina je bila neutralna in ne bi izročala v tem primeru. Kar je bilo najhujše v bistvu, da je takrat predsednik, se opračujem to vino zdaj. Ja, malce, vino, malce pivo, zdaj, mora malo rigant. Mislim, da je bila fora glih ta, da je takrat predsednik je dejansko vabil naciste iz Evrope. Dejansko so jih skozi te, ko sem so jim že rekel, red lines, nekaj talska, skozi te koridorje podpornikov nacistov in tako, so jih takrat po vojni iz Nemčije probali pripeljati v Argentino. Tam so jim nekako ponudili za točišče. Argentina je bila takrat, je bila tudi, pač ljudje so vedeli, ej, to so nacisti, ki so prišli iz Evrope. Pač nam so hodili po ulicah, normalno so živeli. Tudi v Argentini so pol imeli svojo stranko, ampak dosti hitro so potem Argentinci to zatrli, ampak ideje so bile, da bi znova, kako rekel, zaživil nacizem. Hkrati je pa prav paradoksno, ker je tam močna judovska skupnost največja v Južnji Ameriki, dobesedno. Tako da, poln kontrast, res Buenos Aires je enem posebno mesto. Nisem še bil, ampak si želim, skratka. Potem so oni prepeljali njega v Izrael, mu sodili in bilo je zanimivo, seveda, tam odpre Hausner, tožilec, primer, mislim, da je bila 2000 strani dolga obtožnica. On se je postavil vlogo človeka, ne, ki bo dal neko moralno zadoščenje za 6000 pobitih ljudi. In na koncu Izrael prvič odpre, ko bi rekel, smrtno kazen, za en dan, usmrtijo Eichmana v zaporu Ajalon, zaprejo smrtno obsodbo in takrat se zaključi. In to je, ko bi rekel, zanimiv demokratični proces. Mislim, tako država bo vedno najdela način, če te hoče ubiti, bo spisala zakone, manj kot to, da se te znebi. Da ga obsodijo na smrt, jaz mislim, da težko bi človek pričakoval. Plus tega, jaz sem to predstavil v dokumentarnem filmu in to je bil eden prvih primerov sojenja, ki je bil predvajan na televiziji. Res, nekaj posebnega. Še kaj bilo meni zanimivo, v bistvu ta nek legalen aspekt vsega tega, ker takrat nekako niso bili čist zihar, a lahko ne. Nekoga prepeljajo v Izrael, to bilo tega, v bistvu ilegalno, ugrabijo v eni drugi državi, katera ne ve, da se to dogaja. Ja. In so mu dali za podpisati dokument, kjer se je strinjal s tem, da bo šel iz Argentine in da bo šel v Izrael in da mu bojo tam sodel za ne mehec, za tega pa nisem vedel. Tako, in so mu moral in je moral podpisati, se pravi, prav dokument, kjer je rekel jaz, Adolf Eichmann, se strinjam s tem, da me drera, ker so odkrili so mojo resnično identiteto in nima več smisla, da bežim. Nekaj tazve. Wow. In je moral legalno podlago, da je on prosto voljno šel. On in se je v bistvu kle sam nekako dal v sodo verjetno. Po moje tudi. Boh ve, kaj samo zagrozil, da bo, ker imel je družino, imel je sina in tako naprej. In po moje zna biti Mosad kar prepričljiv. če greš gledat, se znam. CIA, MI6. Asosinaciji Mosada je tako, skrolaš. Ne jebejo, jaz mislim, da so med pet top obveščevalnimi službami. To je nekaj tazga, ki je meni... MI6, Mosad, to je... To je meni tako neki, ta izraelski nacionalizem je meni neki lepga. Zelo poseben je. Ampak, ker ti imaš tam eno organizacijo, ja. Zdaj, ker pa že govorijo o Mosadu. Ti imaš tam eno organizacijo, ki je zadolžena za to, da ščiti samo jude, samo žide. Ja. In če se kdo kakorkoli naredi, karkoli grozen ga židom po svetu, te bodo najdeli in te bodo fucking ubil. Ja. In je to meni tako, kako resno oni jemljajo svojo identiteto. To je čisti altruizem. Ja, čisti altruizem. Do smrti altruizem. Empatija. Ja. Ne, ampak mislim, zanimivo je, ja. To je mogoče res ena taka posebnost, ki si omenil v bistvu Benjamin Netanjahu, kot ne le izraelski premier, ampak človek, ki ima vse informacije. Tudi znotraj imaš obveščevalno službo Shin Bet, Šebek je pravijo v hebrejščini. Ta skrbi za notranje afere, v bistvu zadeve, ki se dogajajo znotraj na območju Izraela in pa seveda tudi FBI, palestinski, NPU, tako, njihov NPU. NPU.
In moram reči, da to je res noro. Ne? Benjamin Netanjahu razume v bistvu, da je nacionalna varnost esenčnega pomena za obstoj države Izrael. In razume, da razcvet gospodarstva na eni strani in razcvet vojaške sile ob pomoči Američanov, razumemo, je ključen za to, da bo Izrael v tem nekem duhu resiliensa ostal. Ne? Oni imajo vedno nek ta občutek, vedno je malo negotovosti, mi se fajtamo, a veš. In jaz sem v resnici v odnosu do judovske države tudi razvil nek odnos do lastne države, do Slovenije. V bistvu me je Izrael naučil spoštovati, ceniti in negovati odnos do Slovenije, ki ga roko na... Fucking nazi. Ja, ja, ja. Se drzneš ljubiti svoj narod. Ja, ja, to je to, to je to, to je to. Joj, sorry, zdaj sem se spomnil. Veš, kaj to je grozo, ne, da človek, ki sem rojen leta 95, 29. novembra na dan Jugoslavije, takrat je bil Frejda, ne? Kdaj ni bil Frejda v Jugoslaviji, ne, skrivs. Ok, ampak kaj hočem reči, no, da... Zdaj sem pa zgubil nit, no. Zdaj sem pa čist uničil. S nacijem. Ne, to se mi pa še nije zgodilo. Probi se spomenuti, kaj sem to reči. Panoptikum je bila misel. Ne, kako je še bila ta nova vdaja na RTV-ju isto? Panoptikum bi znala biti. A ni bilo nekaj tazga se imenuje, tako prva epizoda je bila, ki so se dejansko ukvarjali z vprašanjem svobode. Te bombone bo zdaj pojedla. Stari, to sam ti rasturi. So se ukvarjali nekak z vprašanjem svobode govora in je tam ena izmed strokovnjakin o svobodi govora oziroma o sovražnem govoru govorila, da taka pravila okoli govoru preprečujejo problematične tematike, kakor so ekstremna desnica in nacionalizem in tako naprej. In sem bil tako, bitch, nacionalizem, a ne, to je še vedno psovka. Ja. Po drugi strani, ne, tam v bistvu gledamo... Mogoče, evo, jaz, kle se lahko izogneš, meni je lepši izraz, ravno zaradi tega, ker ima pač konotacijo nacionalizem tak slabšalni, ne? Pa ne zaradi patriotizem. Nas, patriotizem. Ja. To mi je pa eden lepših a veš kaj? Izrazov. Ne vem, prav jaz ga, a veš, jaz sam ga sebe čutim kot človeka s patriotskim nabojem. Resno, što, ne? Patriotizem je lepa beseda, ampak po drugi strani pa čist mislim, da čist način narobe z besedo nacionalizem in jaz čist mislim, da nekako pojmovanje svoje nacije oziroma naroda, ja. Kot si... Kot nation, si, ne? Tako, Slovenci, pa veš, jaz sem pol Srb, recimo, izmi, moja mama izmi. Je Srbija. Veš kaj, mogoče izmi so tisti, a veš, ka... Ma, mogoče, pa tudi ljudje so pusi, pač občutljivi na vsak drek. Rečeš nacionalizem, zato, kar si imel, ne vem, nek nacionalsocializem, kakorko že, a ne, ljudje takoj to povežejo, pa tudi na podlagi vsega, ko bi temu rekel, vse izobrazbe, pa kako smo, kako, kaj nas učijo okoli vsega tega, smo začeli povezovati nacionalizem kot nekaj slabega. Ne? Mislim, misli škoda, da iščemo pol nek cope, skoliko je ta patriotizem, se probamo nekako kol tega nekako ja. Malo tako, malo maserati to. Štekam, ne, pač nacionalizem. Lej, nič ni narobe to, da ti nekako ceni zgodovino in pa ja, veš kaj, jaz se prav spomnim. Ves pomen vseh dejanj tvojih prednikov in tvojega naroda in tako naprej ni nič negativnega. To ne pomeni, da ti izključuješ druge, to ne pomeni, da se ti postavljaš nad njih, ampak samo nekako ceniš to, kar imaš, ceniš ne? To, kar imaš in kje prihajaš bil, točno to. In kaj so tvoji dedi za to prestali, naredili in tako naprej. In ja, razumem, zakaj uporabljaš besedo patriotizem, zato, ker ima manj tega čustvenega, negativnega naboja, ampak pa, let's take nationalism back, baby. Let's take it back. Pa veš kaj, pa glih je to zanimivo, nekaj sem rekel, v bistvu v judovski državi, v Izraelu sem prepoznal odnos do lastne države, ne? Enostavno zato, ker sem v bistvu to neko nit ali pa vez svojo državo v resnici je prej nisem nikoli imel. Ker, če pogledava, ne vem, šolski kurikulum, jaz, ok, ja, leto 45, Jugoslavija, jaz se spoh nisem, čak, kaj, osamosvojitev, what? A razumeš, ni bilo tega. Jaz se v osnovni šoli, srednji šoli zelo malo spomnim, no, ali pa mi je bilo to prikazano na tak način, da pač ni, razumeš, to bil pomemben prelomen trenutek v zgodovini našega naroda, da bi znal, in sem mogel pa to sam poiskati, ne? Sam poiskati na primeru nekega drugega naroda in me drugi narod opomnil, kaj pomeni imeti lastno državo in da to ni samo umevno. In si rečem, fuck, razumeš, tam ne imaš, evo, pardon, izrazu, ampak Izraelci so, razumeš, zdaj ti vračam nacizem, ali kaj si mi hotel reči nazaj, ej, come on, ej, how dare you? Skratka,
odnos v resnici do druge države mi je kle impliciral pomagal razumeti odnos do lastne države. Izraelci so rabali čez ful enih vojn, razumem, 5, 6, 7 vojn, prelili so lastno kri za to, da so prišli do tega, da razumejo, kaj imajo. Ne? In v tem smislu jaz kle enostavno ne vidim drugega kot to, da tudi mlajši rodovi za nami krepijo to neko zavedanje, zavest o tem, da ni pač med mer tako samoumevno. Poglejmo vojno v Ukrajini. Enostavno, na stari celini se spet dogaja prelivanje krvi. Nekaj, kar bi nam se zdel zahodni, moderni civilizaciji čist out. Nakokiran žid, Zelenski, nacist, kako si drzneš. Ja. Ne, ampak, a veš, to, kar si govoril, recimo, dokaj mi nismo 91 posneli. Ja, to je naš kratek film. Jaz se ne spomnim, to pa moram pogledati, res. Si morate pogledati, zakaj noben še ni pogledal tega? Ne? Sorry, no. God damn it, no. Jaz sem naredil research, jaz sem šel na tvojo premiero. Ne, se nisem še poznala takrat, hecam se. Ne, skratka, dokler mi nismo posneli tega filma, jaz ne vem, če je kdo sploh naredil kakšen film o slovenski osamosvojitvi. Mm-hmm. Na tak pozitiven način. Mm-hmm. Veš, da ni to ali neki grand dokumentaren film, ja, bla, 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 ideološke, ja. Tudi, okay, vsaj, lahko so ideološke, vsaj naredite nekaj v tem zelo prelomnem momentu v naši zgodovini. Ne, ampak, a ni zanimiv plebiscit? Tako plebiscitarno odločni smo bili, zdaj smo pa v bistvu v neki schizmi, popolnem razkolu, ker enostavno, zdaj ne vem, eni bi razmišljali o avtorskih pravicah, glede o samosvojitve, drugi bi šli bolj nazaj, razumeš, reševali svet po letu 45, spet tretji so nekje ostali v praslovanu, v 13. stoletju. Vse v bistvu ta raznolikost jo je treba samo enkrat povezati v neko celoto, pa reči, lej, vsi skupni imenovalci nas vseh je, smo pač Slovenci, ne? Takšni ali drugačni, levi, desni, oranžni, zeleni, come on. Premladi smo še po moje. Tako, kaj si prej rekel, mlada demokracija smo. In je premal časa še minilo od tega dogodka, kjer ja, smo imeli neko... Niti se ne moramo pošeli, a veš, niter se ne moramo pošaliti na svoj račun. Mm. A veš, ko bi rekel, zrele demokracije, Britanci, ono, oni se norca delajo iz lastne države, ampak ne na način, a veš, kaj pa treba skup stopati, pa skup stopijo, ampak ne na način tist, vejo, kje je meja in kje se prak prestopi. Pri nas pa še ne vemo, kje smo, a gremo pod mizo, nad mizo, kje smo, a veš. In mogoče res, čas bo naredil svoje, no. Definitivno, ja. Ker, recimo, ful mi je zanimivo, da si to rekel, da je Izrael v te pozbudil neko, neko ljubezen do lastne države, ker ne, en izmed, ko bi ti mu rekel, jedro kritike židov in izraelske države je ravno v tem, ne, da želijo v bistvu pri evropejcih vzbuditi nekakšno globalno miselnost, ne, ker nimamo tega nacionalizma, ker so nacionalizmi v Evropi vodili do v bistvu pogromov pa do ubijanja židov, ne, in da, ker se temu želijo izogniti, v bistvu želijo drobiti evropski nacionalizem in tako naprej. Ne. Tako da mi je to, mislim, se lahko, do določene mere bi lahko to tudi trdil, valjda je to zelo kompleksna tema. Ne, res je, da recimo ne, Marx je bil žid, veliko komunističnih, se pravi, voditeljev, miselnih voditeljev, filozofov je bilo židov. Frankfurtska šola, recimo, je polna predstavnikov, ima tam veliko predstavnikov židov. Ampak to, jaz nikoli nisem razumel, kako lahko, ker v svoji biti sem jaz individualist. In ne moram razumeti, kako, mislim, ne vidim te neke tendence pri ljudeh, da bi deloval kot nek, ko bi se temu rekel po slovensko, hive mind, se pravi nek um povezan skupi v neko skupen cilj, v neko skupno zaroto proti evropejcev. In to nekako recimo, tle lahko vidim, kje je pol, ko narediš recimo nek tak dokumentarca, ne, kjer hvališ izraelsko nacionalnost, njihov nacionalizem, njihovo državotvornost in tako naprej, da te potem na eni strani alternativna desnica oziroma ekstremna desnica, kakor hočeš temu reči, čeprav alt-rightovci so zame v bistvu levičari, ampak pustimo to, ker so nacionalsocialisti. A nekako oni vidijo to v kontekstu tega, da so bili židje vedno so imeli nek negativen vpliv na nacionalizem evropejcev, potem pa po drugi strani pa vidiš te ekstremne levičarje, kjer pa v bistvu dojemajo nastanek izraelske države skozi to prizmo, a ne kolonializma. Veš kaj, vedno so bili v resnici, se mi zdi, ljudje
Za bogate so bili osovraženi konkurenti, za revne so bili milijonarji, za patriote so bili apatridi, torej brezdomovinci. Vedno je bil ta nek kontekst. In jaz se tudi v začetku dokumentarnega filma dotaknem 19. stoletja, ker je v bistvu vnovič bil na pohodu antisemitizem na eni strani in hkrati tudi ideja pomladi narodov, kjer so se narodi, Srbi, Bolgari, so se prebujali in videli potrebo potem, da se združijo v neko enotno etnijo. In tudi Judje, takrat jih je bilo 10 milijonov v Evropi, na stare celini so razmišljali o tem, ok, dajmo tudi mi imeti svojo državo ali pa idejo o svoji državi. In tako se je pač razvil judovski nacionalizem ali pa judovski patriotizem, ki mu pravimo sionizem. In sionizem, beseda Sion, je grič v Jeruzalemu, ne, ki odzvane to neko duhovno hrepenjenje judov po Jeruzalemu. Ker za jude se v Jeruzalemu vse začne in vse konča. Mesija bo prišel enkrat skozi zid objokovanja v Jeruzalemu. Tako da, v bistvu, v sosledju, logičnem sosledju bi lahko rekli, da so judje del neke širše evropske civilizacije, ne nazadnje Evropska unija tista, ki je sama zavedena na spoštovanju judovsko-krščanskih temeljev. In tudi jude so v 19. stoletju so nekako videli to potrebo, da tudi sami zaživijo, da niso getoizirani, ampak da postanejo ljudje svojo državo z svojo možnostjo po suverenosti. Ne. Tako da to je vse v nekem sosledju pomladi narodov. Zdaj, če se vrneva, zakaj je ta antisemitizem tako bil v porastu že prej. Katoliška cerkev, recimo kristjanom, v srednjem veku ni dopuščala, da bi se ukvarjali z monetarno politiko, z bančništvom, kar pomeni, da enostavno te stvari so se prenesle potem na jude. Ne? Papeži, škofje so delali dile v resnici z judi. Mm. Medtem, ko potem narod navadno pa enostavno se s tem ni smel ukvarjati. In potem imaš take ideje, da bi... Bi se prepoved nekak posojanje denarja z obrestmi. Tako, je, je, tako. Je neka vrednota v krščanstvu. Je pa res, ne, da se je tega poslužvala, ne, katoliška cerkev, na drugačne načine, ampak to je druga tema. Tako da, tukaj bi lahko rekel, ne, da je tudi krščanstvo je na nek način v prvi vrsti veja judovstva. Ne. Naprej se je razvila kot skupnost, tako kot so bile različne denominacije znotraj judovstva, je bilo tudi Jezus je bil sam jud. In kot jud je živel in obhajal judovske praznike, potem se je iz tega razvila ideja judovstva. Tako da v tem smislu... Krščanstva, misliš? Krščanstva, se vpročujem. Tako da v tem smislu so bili potem judje neki, kako bi rekel, glavni krivci za vse. Za izgubo v vojni, recimo v prvi svetovni vojni Nemci, za to, ker jim je dobro šlo, ker so se pač ukvarjali z bančništvom, z denarjem in tako naprej. Hkrati so pa oni v tem antisemitizmu čutili potrebo, da se sami povezuje med sabo. Recimo, pardon, primer Rothschilda. Njihova družina se že od 17. stoletja, 18. razvijala v svoj monopol London, Hamburg, razumeš, Švica, različni konci, Rim in tako naprej, različni konci Evrope in povezali so se, čutili so, da v skupnosti bodo lahko preživeli. Resilience. In preživijo lahko na način, ko je spet v 19. stoletju spet eskalirala antisemitizem, bil je recimo Dreyfus, general štabni štotnik v francoski vojski, bil obsojen izdaje in tako naprej. Spet se je prebudil ta antisemitizem in enostavno so pač ljudje razumeli, da potrebujejo idejo sionizma, nacionalnega gibanja, da ustvarjajo svojo državo. In bile so različne ideje od začetka. Od tam ene deli Kalifornije do Argentine, ene deli do Ugande, do Madagaskarja. Madagaskarja. Različni ideje so bile, kje naj bi ta država nastala in logično kot duhovna, ko bi rekel, predhodnica judovske tradicije, zgodovine in vere je bila takratna Palestina, nekoč smo jo rekli Judeja, najbolj nekak logičen, najbolj nekak sinonim za to, kjer bi judje ustvarili svojo državo. In to se potem vsu val Belforjeva deklaracija po prvi svetovni vojni, potem se začne val priseljevanja in sproti se potem tudi seveda začenja neka napetost med Arabci in Palestinci, nekako prepir, vseh prepirov, ki še vedno traja. Ja. Ena knjiga po mojem, ki bi ti bila zelo všeč, je, se imenuje Human Smoke. Ne vem, kako je avtor, bo Nikita pogledal na hiter, ampak je v bistvu
V bistvu je ful zanimiva, ker povzema dogodke pred drugo svetovno vojno skozi en tak zelo neutralen jezik, kjer samo opiše stvari, ki so se zgodile, brez nekega editorializiranja in tako naprej. In v bistvu vidiš, kako vse prisoten je bil takrat antisemitizem. Mislim, da je od... je bila Eleanor Roosevelt, popam, da ne bom zdaj jih delil krivice, se pravi žena takratnega predsednika. Njeno pismo opisuje svoje prijateljici, kako se je pritožvala, da mora iti na eno zabavo. In je na koncu v bistvu zaključila, zakaj je ne, je rekla, mostly Jews. In je bilo to, je bilo, prav videl si v bistvu, kako počasi, kot neka žaba v vodi, ki počasi vre, ne, kako je vse kulminiral na koncu v tem konfliktu, ki je bila druga svetovna vojna in kako normalizirano je bilo, kako normaliziran je bil ta antisemitizem. Pa to ne rečem kot, ker rečem antisemitizem, ne mislim kot neko res favoriziranje židov, se mi zdi, da... Fact. Ja, dejansko je antisemitizem bil zelo, zelo praktično faktičen je bil takrat. In lahko nekako vidiš, kako je nek ta othering neke skupine, ki je tvoj outgroup, kako lahko pripelje do nekih groznih zaključkov. In tudi vidiš, recimo, lahko narediš na današnjo situacijo v Sloveniji neko paralelo. Kako smo in eni in drugi nekako, kako znamo dehumanizirati eno skupino ljudi. Izključiti, popolnoma. Ampak ne samo izključiti, dehumanizirati, to niso ljudje. To niso ljudje. In do česa lahko potem to počasi pripelje. Recimo, sam se to hočem, če ne vem, v Ameriki, zdaj, če si spremljal, je ena trans ženska, v bistvu neka ženska, ki dela tranzicijo moškega, je šla v neko evangeličansko šolo in je postrelila 6 ljudi, med tem 3 otroke. Stare 9 let. Bog ne dej, da bi trans omenjal, ne? Ali kako je bilo? Itak je bila ena izmed večjih problemov te tragedije je bilo to, da nekateri novinari niso pravilnih zaimkov uporabljali od strelke. In oprosti, ampak, lej, poznam ena, pa bom rekel punca, ki je bila v bistvu prej moški, je naredila tranzicijo zdaj v žensko in pri meni si je zaslužila, da ji rečem, da jo nazivam žensko. Ker Pa vedno se sprašujem, a je to prav? A mogoče slabšam neko mentalno stanje nekega človeka, da igram noter v to njegovo spremenjeno mentalno stanje, kakorkoli naprej. Ampak sem rekel, ta človek je odgovoren sam zase in če je to velik pomen, jo bom nastavil kot žensko. Plus tega, ti na nek način s tem pokažeš neko spoštovanje. Spoštovanje do osebe. Ja. Ja. Okay. Kot prvo, to je bila šala tudi od Norm Macdonald, da se mi zdi, da leta 2016 je bila to največja tragedija, da so misgenderali šuterje. Daj leta? 2016. 2016, wow. Kse je takrat, ki je bil še živ. Ja. Human Smoke pa je napisal Nicholson Baker. Nicholson Baker, točno to. Nicholson Baker, okay. Human Smoke. Priporočam, res priporočam. Po moje ti bo zelo všeč. Cool. Ampak skratka, ena izmed glavnih stvari je bilo, da so jo misgenderali, se pravi, da so jo naslavljali z njenim ženskim imenom in ne moškim, ki se ga je izbrala. Ampak v bistvu je prikazali do tega, ker na nek način izražene nasilja do ljudi, ki stojijo nasproti nekim trans agendam. Recimo, če si ti polnoleten, je meni totalno vse, kaj delaš ti s svojim telesom, lahko si odrežeš penis, narediš si neovagino, vse mi je. Lahko jemlješ hormone, lahko svoje telo spraviš skozi to, skozi neke te puberty blokerje in tako naprej, ampak otroci ne morajo privoliti v te stvari. In ogromen potisk se dogaja na tej sceni zdaj ravno v bistvu v tranzanje otrok. In tle sem pa jaz, tle pa jaz črto potegnem. Ne otrok. Pustim, da grejo čez puberteto, to je eno tako obdobje, kjer se lahko njihovim čutki še spremenijo. Ne pa tudi čisto fiziološko se možgani začnejo spreminjati zaradi vsega tega pritoka hormonov in tako naprej in se lahko njihove ideje, njihova identiteta se še vedno lahko spreminja. Ja, v bistvu, da temu ne nasprotuješ, ampak v resnici, da po eni strani postaješ mejo, ja, da...
moramo potegniti črto nekje. Absolutno. To se z otroci. Pač Lupron je eno izmed teh zdravil, ki se uporablja, in to je zdravilo, ki se daje pedofilom, da se jih kemično kastrira. In to zdravilo se daje otrokom, da se jim ustavlja puberteta. In to je, če mene vprašaš, totalno nemoralno, totalno neetično, ampak je pa zelo profitabilno. Ne? Te, recimo te gender clinics v Ameriki delajo bolane profite. Tako da to je zanimivo, da tle v bistvu vidiš neko radikalno levico, ki to zagovarja, po drugi strani se pa tam kujejo bolani dobički, se lahko slovensko zdravstvo skrije tam. Ampak tukaj, če jaz v bistvu prav razumem, mora verjetno starš podpisati take stvari? Ja, veliko staršev aktivno sodeluje pri tem. Ne. To bi lahko rekel, da je tudi nek bizarna oblika Munchausen by proxy, kjer v bistvu starši iščejo simpatije od drugih ljudi preko neke bolezni svojega otroka, ne, ki jo tudi povzroča. Mislim, to je, če mene vprašaš, je to zloraba otrok. Ampak če se navežem samo nazaj na to dehumanizacijo, ne, veliko okol tega pushbacka okoli transanja otrok, ne, zdaj te organizacije jemljajo, oziroma te aktivistične organizacije, ker jaz mislim, da večina trans ljudi še vedno noče imeti opravka s tem, želi biti samo to, kar je in hoče imeti mer in sam hoče svoje življenje pogruntati. V bistvu veliko je, tako kot Nika Kovač reče, fajtamo naprej. Ne. Ta prizvok nasilja, fajt. In tam je dovoljeno v bistvu pozivati k nasilju. Ne, oni nas želijo mrtve. Oni nam ne pustijo, da spremenimo svoj spol. Oni nas želijo mrtve. In kaj bomo naredili? Fajtali bomo nazaj. In če mene vprašaš, je to en izmed pojavov, kar se zgodi, je točno ta napad na tisto šolo, kjer je ena trans oseba, ker tista je bila katoliška šola, oziroma ne katoliška, evangeličanska šola, hrščanska šola. Aha. In ona je bila tam, ona je tam hodila, ona je tja hodila. In nek naravni odpor do tega čutila? Jaz mislim, da so jo tam, ali so pač njeno identiteto pač niso priznavali, so ji govorili, da nekaj ni v redu z njo, skratka, verjetno je doživela tudi ona neko zlorabo strani ljudi tam, ne, kar je žalostno. Ampak ne moramo pa spodbujati to na ta način, da pozivamo k nasilju, to transiranje otrok nekako ne posti. Ne? In to je to. Trans rights or else. Ne? Tudi imamo eno sliko, kjer je v bistvu majica, kjer je design gor, so puške. Trans rights in potem 5 pušk or else. Ne? In to pozivanje k nasilju v bistvu lahko vodi do takih bizarnih situacij. Ne? Kjer si ti pripravljen pobiti neznane količine ljudi, da bi dosegel nek svoj cilj, ki ga doživljaš kot pravičnega. A ne? Oni me ne pustijo živeti, jaz ne bom njim pustil živeti. In ta knjiga je fantastična, ker kaže ta počasen potisk k temu. A ne? Kako je vse eskaliralo, kako so vedeli, kaj nacisti pripravljajo, kakšne ideje imajo. Ampak noben je nač tega naredil, ker ali ni verjel, ali pa so sami pri sebi, ja, pa sami pri sebi gojili nek antisemitizem in teh ljudi sploh niso smatrali kot ljudi. Prvotno je bila, mislim, da ideja ravno v Pragi, da naj bi v bistvu, ko bi iztrebali zadnjega juda, naredili muzej, judovski muzej, ampak ljudje pozabljajo, seveda judje so bili, naslednji muzej bi bil muzej Slovanov, pa še koga drugega in tako naprej. Skratka, ta ideja nadrase, pozabljajo ljudje, da v resnici bi se eskalirala na vseh področjih. Ogromen Slovanov je umrl v teh koncentracijskih taboriščih, a ne? In mi je zanimivo, ko govorimo o holokaustu, bi bilo tudi meni fajn, da predsednica države ne pride ven pa reče nikoli več v kontekstu samo judov, ampak tudi v kontekstu Slovanov, ker mi smo bili tam tudi targetirani, tudi tretirani kot manj vredni, kot paraziti, ki jih je bilo treba se losati in iztrebati. Pa mislim, da je zdaj, če se ne motam, je državni zbor sprejel tole glede holodomora. Nisem pa sikar, a je sprejel, ali je bila kakaj resolucija, mislim, da sem zaznal nekaj glede tega. Skratka, mislim, da je bil to poziv Ukrajine glede množičnega v bistvu stradanja ljudi v Ukrajini pred drugo svetovno vojno, tako da še ena taka stvar, ki se mi zdi, da je pomembna, da se jo spomni. Ja, in z tega vidika je zame nacionalizem nekaj pozitivnega, ker se spomnimo na naše nacionalne primere, biti. Tako, na primere, kjer je bila naša nacionalnost tarča. Biti ogrožena, tako je, razumem.
In zato želim, da ljudje ne vidijo tega kot nekaj negativnega, kot da če to izražaš kot pozitivno, vedno se postavljaš nad nekaj drugega, ampak samo ločeno od nečesa drugega, ki ima neko svojo vrednost, čisto samo zaradi vse neke zgodovine, ki tam zadi stoji. Absolutno. No. Nec. To je to, ne? Dve urci. Dobar, dobar. Si rekel, da je to en izmed najdaljših intervjujev, če nama bo ratel do dveh ura. Bo mi dan to dve uri speljala, pa bova, ne? Jaz sem sicer imel nekaj še te figurce za tebe. Ne, se imam še caj, jaz imam še caj. Ne, jaz sem ti sem to hotel, veš kaj, to so še bili, ko preko vse te figurce si že vse srečo, ta je bil celo v dokumentarnem filmu. Brada mož, Hercel, točno. On je bil nekaj ustanovitev zionizma, ne? V Švici v Baslu je rekel, da je ustanovil tam državo, tako da on sicer države ni nikoli doživel, ker je že prej umrl, ampak tak, zanimiv lik, no. Kaj sta pa še Nobelova nagrajenca za mir. A je to darilo? A to lahko tle ostane? A boš to vzel sabo? Ne, sam da vem. Deva se dela, da bo tle ostalo. Hvala Nate za darilo. Tle le bomo dal zraven. Bibija pa Pepeta. A zdaj bomo zbirali košer Funko Pops. Wow. Jaz smo klele presepši ful enih stvari, sam mislim, da... Ne, pokaž, kaj si prinesel? Samo odsaj, kaj si še prinesel? Malo še te dva. Čaki, to je pa... To sta Nobelova nagrajenca za mir. En je Icak Rabin. Aha, Rabin, ja. Pa Šimon Peres. Ok. Bil še predsednik, tudi premije. On je bil pa premije. Njega so ubili. Njega so, ja, asasinirali. Njega so v bistvu neki radikalno desni elementi. Ja, ja, ja. Skrajni desničar ga je. Zaradi vrnitve... Pomagi mi. V bistvu zaradi tega, ker je priznal Palestinca pravico do samoodločbe. Tu ste se lučen. Ok. Ne sem mislil, da je zaradi mira z Egiptom. Tole sem ti pa res prinesel. Glej. O, dope. Ne vem sicer, kje boš to uporabil, ampak... Deva to za zdaj sem. Košar Funko Pops. Res so. Wow, zakon. Čekaj, leto. Taka, ko boš imel kak protokolarni dogodek. Ja, takole. Ja, the best. Zdaj moram razmisliti, kam to... Koga najbolj razpizdit s tem? Pa če bo šel na kako judovsko poroko, to pa kar samo spri. Le, jaz sem imel danes, ko bi rekel, sem rekel... Ne! Rekel si, da ni prinesem ful enih stvari. Ne! Sem prinesel. To je kipa. Oh, fuck. Čaki. Keep your ramaka. Končno imamo nekaj zapet. It's time for faneha. A smo brekali internet. Še profil z mojim dobro nosom. Dobro, dobro ti paše. A? Cool, ne? Čaki, ampak lahko to dam čez. Ja. A sem ostal. Ni iz Jeruzalema, je pa iz New Yorka. No. To mora biti neka vrsta, herezije, da dam to gor na veliki petek. Ja, v bistvu, veš kaj, simbolizira v resnici, to simbolizira judom, no, ko jo dajo gor, da je Bog nad njimi. Se pravi, da je človek tako minljiv, da je nekaj nad njim. Tako da, a shoto pogledaj, če še kaj noter? Ja, ne vem. I love a good deal, a veš, ne moram. Ja, no, se zdaj mislim, da vsi vejo, da figurce bom jaz pobral, no. Ker zdaj bo toliko presenečen. Lej, tole bo tle ostal, to je the best. Tako. Nec, najlepši ti hvala. Ej, hvala, ker si prišel na obisk. Z veseljem, tako da. Dobar pogovor je bil. Absolutno. Všeč mi je bilo, hvala. Ej. Hvala, da si se odprl malo, no, glede enih stvari, ki so tako. Kjer bi človek pričakoval, da boš definitivno ostal... Pa sej si vstal na nek način zelo neutralen, ampak se mi zdi, da cenim tvoje mnenje sploh glede dogajanja zdaj na RTV-ju pa vsega tam, no, ker nam nekako zunaj to opazujemo. Mal ta nekako rabiš občutek neke empatije, kaj se znotraj dogaja hiše. Je boljš, kot samo neko jezo, tam jezo pred vrati na teh dogodkih, kjer se ljudje derejo mikrofon, ljudi zmerjajo in tako naprej, je mogoče fajn slišati neko umereno mnenje še z druge strani. Nač, prita k malo nazaj, no? Aj prav, pa prines še kaj, všeč mi je. Greš v Izrael, se spomen spet name, pa pričakujem še kakšen košer Funko pa pivo. Ja, the best. Thanks, Nate. Čau. Ups. Ok, to je bilo to. Z nami je bil Nate Skrevs, upam, da ste uživali v tem pogovoru. Kot že rečeno, pridružite se nam na Patreonu, pridružite se nam na novem Discord serverju, pridružite se nam na Instagramu, TikToku, skratka, poiščite nas. Brlog klipi, krajše epizode, še kar ne moram normalno reči, brlog klipi, what the fuck. Tako da še enkrat hvala, da ste bili z nami, pa se vidimo naslednjič.